Spoštovane in spoštovani. Lepo pozdravljene in pozdravljeni še v mojem imenu in v imenu Mestne občine Ljubljana. Prihajam iz oddelka za zdravje in socialno varstvo, ker se zavedamo, da je potrebno o tematikah, ki so večini javnosti še vedno neznanka, veliko govoriti. Strah, ki je v pretežni meri povezan z neznanjem, namreč velikokrat vodi do predsodkov, nerazumevanja in napačnega ravnanja. Zato je potrebno ljudi vedno znova ozaveščati in posvet, kot je ta, je zato izredno pomemben. V zadnjih letih je bilo na področju transspolnosti narejeno veliko aktivnosti za večjo ozaveščenost. Velika zahvala gre predvsem nevladnim organizacijam ter posameznicam in posameznikom, ki so vprašanje transspolnosti postavile na dnevni red v slovenskem prostoru. Lahko rečem, da je tematika transspolnosti prepoznana kot pomembna tudi v Mestni občini Ljubljana. Tako sofinanciramo izvajanje programa Transakcija, ki je namenjena podpori in opolnomočenju transspolnih oseb. Vidik transspolnosti je zajet tudi v izobraževanju vodstva v procesu pridobitve certifikata LGBT prijazno, ki ga zainteresiranim organizacijam podeljuje Mestna občina Ljubljana. V juniju pa je bil v mestnem svetu sprejet tudi akcijski načrt enakospolov, kjer so zajeti tudi ukrepi na področju enake obravnave istospolno usmerjenih in transspolnih oseb. V zadnjih letih smo tako na področju transspolnosti z nevladnimi organizacijami ter strokovnjakinjami in strokovnjaki na tem področju vzpostavili partnerstvo in verjamem, da bo naše sodelovanje tudi v prihodnje uspešno. Želim nam uspešen posvet ter dobre zaključke, ki bodo lahko temelj za nadaljne korake smer bolj odprte in vključujoče družbe. Hvala. Najlepša hvala za te uvodne besede. Vabim pa tudi magistrico Elizabeth Mader, politično in ekonomsko svetovalko pri veleposlaništvu Združenih držav Amerike v Ljubljani, da pozdravi vse navzoče. Good morning, dobro jutro. Thank you very much for your patience. I'm going to speak English. Most Slovenians speak English better than I do, so you'll probably be fine. It's an honor to be here. My name is Elizabeth Mader. I'm with the U.S. Embassy, and we are very proud to be participating today. Transgender persons face unique challenges and are engaged in daunting struggle everywhere around the world. As part of my job and personally, I'm honored to represent the United States government in offering our strongest support to the trans community as it works to promote universal understanding that transgender rights are human rights. We all know my country has considerable challenges at home on this issue. But we have learned painfully from our history that when a group of people is excluded or marginalized simply for being who they are, broader society also suffers. American civil rights leader Martin Luther King Jr. famously said, "An injustice anywhere is a threat to justice everywhere." Injustices faced by transgender individuals set us all back. And we know that when we all are able to achieve our full human potential, free from fear, intimidation, and violence, we as nations become more just and more prosperous. Secretary of State John Kerry echoed this theme in saying, and I quote, "We have a moral obligation to speak out against the persecution and the marginalization of LGBT persons, and we have a moral obligation to promote societies that are more fair, just, and tolerant. It is the right thing to do. But make no mistake, it's also a strategic necessity. Greater protection of human rights leads to greater stability, prosperity, tolerance, and inclusivity. One of our greatest concerns is the violence we see affecting transgender persons on a daily basis, which comes in many forms and is, of course, a serious problem in the United States as well. We as a government, together with other governments, need to resolve and prevent this problem from happening in the first instance. In the United States, we have seen a huge evolution of thought on this issue in just the past 10 years. We are taking steps forward in the United States, making it easier to change your gender on your passport and access health care. But we want to be doing more. We at the Embassy are honored to work with Transaxia,
to support this important cause, and it is a personal pleasure for me to be here today to congratulate Transaxia on a great program and to encourage you all to take a stand on this critical human rights issue. Earlier this year, in honor of the International Day Against Homophobia and Transphobia, Secretary of State Kerry quoted the famous African-American abolitionist and one of our history's greatest public speakers, Frederick Douglass, who said, "If there is no struggle, there is no progress." There is struggle ahead of us, but I'm also confident that there is progress. Thank you very much for your attention and all the work you do for this important cause. Najlepša hvala še za te uvodne besede. Za konec uvodnega dela pa bi prosila, da se mi pridruži še predstavnica predstavnik organizatorjev današnjega strokovnega srečanja, Anja Koletnik, direktorica Zavoda Transfeministična inicijativa Transakcija. Prosim. Pozdravljeni in pozdravljene. Vsi, ki me poznate, veste, da jaz načeloma veliko govorim, ampak danes ne bom, obljubim. In to je zato, ker mislim, da bo današnja transmisija povedala veliko več, ko bi ena transspolna oseba sama lahko kadarkoli. Letno strokovno srečanje transmisija vidim kot mejnik v razvoju sistemskega naslavljanja človekovih pravic transspolnih oseb. Novembra 2014 smo z društvom Legibitra in Transgender Europe kot takrat zelo majhna, neformalna inicijativa organizirale Transmisijo 1. Vse, ki ste bile tam, se spomnite najbrž, da je soba hostla celica pokala po šivih in da smo mogli ljudi zavrniti. In poleg te majhnosti se pa jaz spomnim predvsem tega, kakšni so zgledali naši takratni prvi letaki. Bili so na Wordu, niti ne razrezani, ampak raztrgani z našim mini logom in pač grassroots activism as it gets, right? Pač to je bilo to. In takrat je transmisija bila deležna zelo velikega odziva, večjega, kot smo kadarkoli upali pričakovati, in je začrtala smernice dela za razvoj aktivizma na področju transspolnosti in vzpostavila tudi odnose med raznimi organizacijami in posameznicami, tudi z marsikom, ki je danes še vedno in vztrajno z nami. Potem je bila lani novembra Transmisija 2 in bil je celodnevni dogodek, tokrat v svetli in veliki sobi, smo se malo malo smo napredovali, prostora je bilo torej več kot dovolj, umeščena je bila pa v teden osveščanja o transspolnosti, ki smo ga organizirali takrat, že kot samostojni zavod in kot tak tudi prva nevladna organizacija na področju, ki deluje specifično na področju transspolnosti v Sloveniji. Dogodek je veliko govoril o solidarnosti znotraj in onkraj LGBT plus skupnosti. Jaz sem pa še vedno imela občutek, da kljub temu, da kljub res velikemu napredku, ki je tudi bil v tistem letu, da smo še vedno nekako iskali legitimacijo in svoje mesto in svoj prostor med organizacijami, med aktivistkami in v družbi, sploh v enem zelo nabitem čustveno napornem obdobju, ki je bil ravno pred referendumom. Potem pa nas gledam zdaj, pač v mestnem muzeju, malo je fancy, in pač letošnje vidim kot zelo prelomno v vidnosti in javni prisotnosti transspolnih oseb in tematik v Sloveniji. Eden od ključnih momentov tega leta je definitivno bila vključitev osrednjih osebnih okoliščin za transspolne osebe v zakon o varstvu pred diskriminacijo, ki je bil sprejet aprila letos. Transmisija 3 poteka tudi v sklopu projekta Transformacije, meseca osveščanja o transspolnosti, ki ga izvajamo prvič v Sloveniji. Njegov namen pa je povečanje vidnosti transspolnih oseb in tematik, naslavljanje pravic in potreb transspolnih oseb ter krepitev skupnosti transspolnih oseb. In spoh ta zadnji del se mi zdi, da nam trenutno gre zelo močno in je zelo ključen. Dve leti nazaj si jaz ne bi niti dovolila upati, da bomo takšen projekt v Sloveniji imele in izpeljale, ampak it's happening. Število javno razkritih transspolnih oseb se vztrajno, a počasi veča
In v dokumentarnem filmu, ki smo ga letos izdale, katerega Rahel oziroma Majhen odnovek boste videli tudi kasneje, je nas sodeluje 10 transpolnih oseb. Premiere, ki pa je bila v stari mestni elektrarni, se pa je udeležilo 180 ljudi. Pač to so taki ključni momenti, ki res so za to leto bili zelo pomembni. Ponovno, tudi tega nismo pričakovali. Osebno pa v bistvu menim in čutim, da je transakcija kljub delni majhnosti končno trdna ekipa ljudi, ki verjamemo, da je naše delo izrednega pomena za življenja transpolnih oseb in pri njem strajamo, ker je nujno potrebno, zaradi tega, ker premnogo področji pravic in potreb transpolnih oseb še vedno, blago rečeno, niso urejene. In nekatera izmed teh ključnih področji bomo naslovile tudi danes. Tako da, jaz se najprej res pač iskreno zahvaljujem vsem, ki sodelujete v transakciji, ki delate v njej in ki pač skupaj z mano in z Evan verjamete v bolj varen in odprt danes in jutri. Hkrati se tudi iskreno zahvaljujem vsem, ki so transformacije in delovanje transakcije omogočili. To so Mestna občina Ljubljana, Astrea Lesbian Foundation for Justice in pa Veleposlaništvo Združenih držav v Ameriki. Hvala vsem, ki ste prišle. Želim vam prijetno, informativno pa normativo presegajočo transmisijo 3. Najlepša hvala. Preden pa zagrizemo v prvo temo, še kratka predstavitev današnjega strokovnega srečanja in pa dve tehnični naznanili. Prosim vse tiste, ki se še niste uspeli registrirati, da to storite med odmorom. Poiščete Filipa in pa Petro, ki stojita tamle v ozadju. Opazile pa ste najbrž tudi, da je desni zgornji kot označen z znakom brez fotografiranja. Bi prosila, da tistega dela in oseb, ki sedijo tam, ne fotografirate in tako spoštujete njihovo odločitev, da ostane njihova zasebnost tam, kjer želijo. Ok. Ja. To je še ena moja stvar, ki jo vedno povem. Meni je delo z računalnikom out of my comfort zone, tako da se že naprej pravičujem, taki kiksi se bodo še pojavljali, se pa nenehno znajdem v taki situaciji, kjer moram v javnosti upravljati z računalnikom in se ne navadim na to, tako da očitno vaja ne dela mojstra. Ne? Tako da, kot je razvidno že iz samega imena, je letošnje strokovno srečanje 3. In je edino to vrstno srečanje v Sloveniji, ki obravnava tematike transpolnosti in cispolne nenormativnosti in sicer z različnih vidikov sociološkega, pravnega, mednarodnega, medicinskega, predvsem pa z vidika kritičnega pristopa do vseh družbenih norm in družbenega ustroja. Danes se bomo zato pogovarjali o dveh temah. V prvem delu o pravnem priznanju spola v Sloveniji in tudi v Evropi, v drugem delu pa o transpolnosti v formalnem in mladinskem neformalnem izobraževanju. Ta del bo tudi panelen. Spet. Ok. Ne. I'm not doing this right. Torej, kot vidite, si bomo najprej ogledali ta video, oziroma samo izsek iz filma Transpolna življenja v Sloveniji. Potem bo sledil pogovor s predstavnikom krovne Evropske organizacije za področje transpolnosti, Transgender Europe, oziroma TGEU, to je Noah Kozenkamp. Potem bo Ana Grm iz zavoda Transakcija predstavila publikacijo Pravno priznanje spola v Sloveniji, doktorica Bojana Zadravec, predsednica Združenja delavcev Slovenije, pa predsednica Združenja upravnih delavcev Slovenije, pa upravni vidik urejanja pravnega priznanja spola v Sloveniji. Na koncu bo pa sledila še diskusija. Prosim, držite pesti? Ne. V panelnem delu se mi bodo pa pridružile govorke in govorci, redna profesorica, doktorica Milica Antič-Gaber iz oddelka za sociologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani,
Mark Užmah in pa Ani Klobučar. Oba sta študenta na filozofski fakulteti, potem Katja Sešek, diplomirana socialna delavka in mladinska delavka, in pa Urša Posavec, ki me je prosila, da spremenim naziv. Se upravičujem, ni mi uspelo popraviti tudi na PowerPoint predstavitvi, ampak Urša Posavec je profesorica angleščine. Na koncu bodo pa sledili še zaključki strokovnega srečanja, ki pa jih bo predstavil Anja Koletnik. Čaka nas torej informacij polno srečanje. Preden zares začnemo, še enkrat zahvala organizatorjem, in sicer Zavodu Transfeministična inicijativa Transakcija, ki je to organizirala ob podpori Transgender Europe TGEU. Maybe if I do this. Ne. No, this is not working either. In pa sofinancerjev, ki jih je omenil tudi že Anja, Mestna občina Ljubljana, Veleposlaništvo Združenih držav Amerike v Ljubljani, Astraja, Lezbična fundacija za pravičnost in pa Evropska unija. Tako, torej za začetek pravnega priznanja spola v Sloveniji bi si ogledali izsek iz dokumentarnega filma Transspolna življenja v Sloveniji iz leta 2016, se pravi iz letošnjega leta. Film predstavlja 10 transspolnih in cisspolno nenormativnih oseb iz raznih krajev Slovenije. Govori o raznolikih doživljanjih lastne spolne identitete ter položaja transspolnih oseb v slovenski družbi. Nastal je v sodelovanju Zavoda Transakcija in Sanctuary Studios, to je mednarodnega produkcijskega podjetja iz Kanade, ki primarno producira dokumentarne filme na področju človekovih pravic in predvsem na področju človekovih pravic LGBTI oseb. Režirala ga je Michelle Empson, producirali pa Anja Koletnik in Evan A. Grm. Dolžina je 40 minut, ampak kot rečeno si bomo mi ogledali samo izsek. Zdaj se boste pa sem še to potrudili, da bom jaz znala to preklopiti, tako kot mora biti. Bi pa na oder povabila zdaj, da se mi pridruži Noah Kozenkamp s svojim prevajalcem, prevajalko, zato ker bi se rada pogovorila in postavila nek širši kontekst, kako je pravno priznanje spola urejeno v drugih državah v Evropi, kako se v ta kontekst umešča Slovenija, na kateri točki smo, kaj lahko naredimo in predvsem, kdo je tisti, ki lahko stvari premakne naprej. Sem jaz to izključila. Noah, please. Just a second. We'll share a microphone. Is that okay? Yeah, I'm not sure if this one is working. Yeah. It's working? Okay. So thank you for joining us and welcome to the third Transmisia. You've been a guest at Transmisia in the first year in 2014. You are a capacity building officer at Transgender Europe, TGEU, and as I've mentioned before in Slovenian, Transgender Europe is a umbrella European organization that is dealing with transgender topics. And in the past few years at TGEU, you have been working on legal gender recognition. And many transgender persons still face problems in daily lives because the gender that is written on their documents does not match their gender identity. And the purpose of gender recognition procedures is to overcome or bridge this gap. And it's to give the official recognition to a transgender person's gender identity, true gender identity. So this poses a question, at least for me, why is legal gender recognition so important? Thank you, Eva, for the introduction. Can you hear me if I speak like this? Yeah. And thank you for all the opening speakers for your remarks and to Transaxia for organizing the event.
Why is legal gender recognition so important? I think we already heard some really good reasons in the movie, actually, where young people themselves from Slovenia were talking about why this is important. And basically what they've said, we see the same thing across Europe, that if you have a mismatch between your gender presentation and your identity and what's in your passport, you run into trouble almost on a daily basis. You can be harassed, you can become the victim of violence, you can be accused of being of trying to defraud someone, of having fake documents or something like that. So we heard the example of being harassed at the border, like when passing security checks. It can be something simple as trying to pick up a parcel at the post office and people informing you, well, but that parcel is not for you, like it's not matching, this document is not yours, clearly, things like that. But maybe even more severe, it can prevent you from getting access to employment or goods and services because your documents from when you were younger, when you were at school, don't match your documents from now if you changed your name, but not your gender marker. Or people simply say, but, we had a case in Germany where a trans woman showed up to the interview and people said, but we're not expecting a person who looks like you, and like things like that. So it's really essential that these documents match what you look like. I mean, and in a way, I mean, what Anya was saying in the movie as well about including gender identity and gender expression in anti-discrimination legislation won't work if there is no legal gender recognition. We see legal gender recognition as the most basic piece for anti-discrimination to work at all. Because unless your documents match your presentation and your identity, the anti-discrimination legislation won't work because you're outed every time, you'll be accused every time that your documents are fake and so on and so forth. Maybe we should also mention that, you know, the European Court of Human Rights has repeatedly said that it's a human right to have legal gender recognition, and not having that at all is a violation of the right to privacy because you're forced to out yourself again and again, and that's a violation of human rights. And we also know, I mean, I know that Transaxia did a survey that showed that the majority of trans people in Slovenia think that it's very important for them to have legal gender recognition. The EU also conducted a survey across the EU and found that 74% of trans people find legal gender recognition to be a key issue. And if there were easier procedures, their life would be a lot more comfortable. And maybe finally, just to say that, you know, legal gender recognition is not some kind of special right, because everyone who's not trans also has documents that matches their identity and their presentation. So we're not asking for anything special, any additional rights. It's just the exact same right as everyone else has. And later we'll talk a bit about best practice. And you'll actually see that the best practice legislation now in Europe acknowledges that, and that there are laws that say this is just to make sure that everyone has the same rights. It's not a special law just for trans people. So it basically, when it comes to legal gender recognition, it goes beyond the administrative act. Mm-hmm. It's essentially in order for transgender people to be able to live their life in accordance with human dignity, yeah. Right? Yeah. You've mentioned a lot of the barriers that transgender persons face in their daily lives. And a lot of transgender persons in Slovenia face the same barriers you've already mentioned. And as it was also written in the this little video clip, that legal gender recognition in Slovenia is regulated in the rules on the implementation of the Register of Births, Marriages and Deaths Act. And in the Article 37, it stipulates that a person who wishes to change their gender, they have to provide a confirmation from a competent medical institution or medical doctor that this person has changed their sex. So I'm just using the wording that the regulation uses. This is not the wording I would necessarily use. So we have here in Slovenia a situation where legal gender recognition and the medical procedures are not separated as they should be. So for example, persons in Slovenia also face that they have to go through at least a psychiatric evaluation if they want to go through the legal gender recognition, even though if they don't need the psychiatric evaluation, they feel just fine how they are. And also, it prolongs the waiting period, because you have to get a certification from the doctor, then you have to go to the administration unit. So it prolongs this period for you to wait for the right documentation, the documentation that reflects your true gender identity.
And on the other hand, it also puts additional responsibility to the doctors, which they don't need, because transgender persons are perfectly capable of, you know, deciding for themselves what their true gender identity is. And then when you go through the legal gender recognition, transgender persons report that, for example, universities do not have the legal ground to change gender on one person's diploma. You were also mentioning that you have all the documents that don't match your true gender identity and they cannot be then corrected. When visiting a doctor here in Slovenia, some transgender persons have reported that two personal identification numbers are visible in the system. So they have to explain over and over again why they have two different personal identification numbers. Or, for example, just really, really an everyday life situation. If a person owns a car before legal gender recognition, they might have to sell that car to themselves in order to change the information on this contract that they own the car, which basically is not really legally regulated, because the person that used to exist on the birth certificate does not exist anymore. So somebody who does not exist anymore sells the car to somebody who now exists. So this is like a really a limbo, something like a hole that we cannot really know how to untangle unless we have, you know, legal gender recognition as it should be. Yeah, and I mean, it sounds funny, this example with the car like that, but it's not so funny anymore when you have to deal with this every day with all the different areas where this comes up. Exactly, exactly. So how could these barriers be overcome? The barriers you've mentioned and the barriers I've added. How could this be overcome? Okay, so maybe I'll also add a few words about the barriers that you mentioned. They're also still common in Europe. I mean, we're seeing more and more countries that are removing these barriers, but they are still common. So every year, to monitor the situation, we publish this map. There are copies outside as well, so feel free to pick one up. And we kind of highlight the main barriers on legal gender recognition across Europe in this. So, for example, in 22 countries, trans people still have to be sterilized in order to get access to legal gender recognition. In 29 countries, they have to undergo medical treatment, whether or not they wish to do that. There's a compulsory diagnosis of mental illness in 35 countries, and there's also age limits in almost all countries in 38, so that minors cannot access procedures. We still have the divorce, which is happening in 21 countries. You have to be divorced if you're married in order to get access to legal gender recognition, and in most countries you also have to go to court. So Slovenia is not doesn't have all of these barriers, but this is what we generally see. And kind of the most common barrier which we have in Slovenia as well is that the health aspects or health care, access to health, is linked to legal gender recognition. And that is the main barrier that we have to overcome, that we have to achieve a complete separation between health care and legal gender recognition. I mean, those of you who have been to other transmissias, I hope you remember that trans people are a really diverse group. So that means that we have to keep in mind that many trans people actually do not wish to access any medical procedures or only some. So anytime you force someone to get a diagnosis, to get hormones, to get surgeries, you are going to violate their human rights, because many do not want that. And even if they do want that, linking the access to health to another right is a human rights violation, because you're, as was said in the movie as well, you're forcing people to choose between two sets of rights. Like, do you want your bodily integrity, the ability to reproduce and have a family, or do you want to have the right to privacy so you're not discriminated when you access the labor market? And that is the fundamental human rights violation that we're talking about, like linking these two things and forcing people to choose one set of rights over the other. In terms of how to overcome these barriers, it's been definitely very helpful that the Council of Europe has issued very strong statements, a resolution and a recommendation on the issue. There was a resolution 2010, in 2010, 2010-5, and there was the recommendation 2048 in 2015. And both of these have very strong language urging states to adopt quick, accessible, and transparent legal gender recognition that delinks the medical from the legal aspect and that removes all barriers that we discussed, whether it's diagnosis or
surgeries or divorce to remove all of these. So that is very helpful. And basically, there's no way around legal reform. I mean, to remove these barriers, you have to reform the law. And that is what we're seeing in actually 20 countries right now, as far as we know. 20 countries in Europe are undergoing this process right now to reform their law. So it's a big shift in awareness and moving forward on this. And a key is also to understand, you mentioned this as well, if we de-link the health aspects from the legal gender recognition aspects, we also really speed up the process. So in many countries, and you see this here too, I think people have to wait very long because there are few health specialists. So if you link the healthcare to legal gender recognition, it can easily mean 2 to 3 years waiting time just to change your name and your gender marker. And in this time, some people are on hormones, and the longer they're on hormones, the less their presentation will match their documents, and the more they're exposed to harassment and violence, yet the state denies them the possibility to change their documents. So as soon as we de-link health and legal gender recognition, we can also really make the processes much faster. You've mentioned that 20 European countries are now in the process of changing this legislation that deals with legal gender recognition. Some have already gone through this process. Maybe we should start with France. They have adopted a law on legal gender recognition just recently, but yet many transgender activists are not completely satisfied. Why is that? Yeah, that's true. So France was the most recent country to change their law. On the positive side, they removed the requirement for sterilization. They removed any requirement for medical treatment or diagnosis. So that is really positive. We have to highlight that. But it still does not live up to the standards put forward by the Council of Europe or by best practice that we're seeing, because it's still not based on self-determination. So it's still not simply the declaration of the trans person that they wish to change their name and gender marker that is then accepted. Instead, the French law requires an adequate combination of facts, which means that you have to show to a court a combination of facts that show to the court that you are serious about this. It could be like that you already changed your name, that you are commonly known to everyone around you as trans, that that you publicly state in front of the court, I am trans. Such a combination of facts. But there are several problems with this. A, I already said it's not self-determination. B, it requires going to the court, which is not quick. It's not particularly accessible. For many people, the thought of going to court is scary. They don't know how to do it. You might need a lawyer. It could be expensive. So it's still not a quick and easy procedure to access. What we don't know, and we're monitoring this together with the equality body in France, is how it's going to work out in practice, because we suspect, from what we know in other European countries, that any time you have a court procedure, there will be really varying standards. You will have one judge who says, yeah, you just have to come to court and tell me you're trans, fine. And then you'll have another judge that says, yes, but you don't have a certificate here from your employer stating that you are trans. So unless you are out your employer, I am not sure you're really being serious. So I'm just giving like hypothetical examples, but we suspect that this will happen, that it will be really varied. And that's why we're skeptical about this approach. So in Slovenia, because you have to approach the administrative unit, not the court, actually it could be considered, this part of the legal gender recognition that is currently active in Slovenia could be considered as okay. Yes. Yes, accessing the procedure directly through submitting a request to an administrative office, yes. Many countries have such procedures for changing a name for other reasons, for example. So using that kind of procedure, exactly. And if we move from not so good practice to the best practice, Malta, which is one of the countries with the most comprehensive and progressive legal gender recognition legislation, also maybe legislation in the field of transgender rights. They have adopted in 2015 Gender Identity, Gender Expression and Sex Characteristics Act, and is considered the best practice. Why is that? Yes, definitely. I mean, the Maltese law is gold standard because it actually recognizes the right to gender identity and gender recognition in the law itself, and it's based entirely on self determination. So there are no barriers, no requirements. You simply go to a notary who
issues a document to you and then submits this document to the administrative office, and they have, in total, this process can take no longer than 2 to 3 weeks. It costs very little, just a notary fee, and you don't have to provide any documents or any proof or anything. The law actually says it's illegal to require any proof or any documents. It's also accessible for people under 18, it's accessible for people in prison, it's accessible for immigrants. So it's really an accessible law that in one piece of legislation outlines basically all the issues that you could run into in terms of legal gender recognition. It has a disclosure ban and fine. So if someone discloses that someone had legal gender recognition, they will be fined. So again, to protect the privacy of the individual. And what is particularly positive as well is that it's one act which they've already revised to include some details that they didn't think of the first time around. Because then as a trans person, you can look at this one law, which is written in fairly understandable language, and you know everything there is to know, you know, as opposed to in many other countries where in the labor regulation, there is one thing. In the administrative act, there is one thing. In the anti-discrimination law, there is one thing. And it's quite confusing to actually get an overview of what are my rights and how am I supposed to go about it for claiming these rights. And as I understand, it's not only that, but the Maltese government was pushing for such a law. So yeah. It would be maybe safe to say that Malta used the top-down approach in the process of writing and adopting this piece of legislation. Yeah, I would say yes and no, because on the one hand, it was completely endorsed by the government and they were very much pushing for it. So in that sense, they were very much standing behind it, and without the government being such a strong ally and being supportive, it would not have happened. On the other hand, I wouldn't call it strictly top down, because they used such a consultative process. Every step along the way, they had a committee that involved civil society in drafting the law, in proposing changes to the law. They even had a public consultation open to everyone to submit comments, and they included several of the comments then in the revised version of the law. So it was very much government initiated, but inclusive of civil society. And maybe what also should be said is that the government was also under pressure to act, because there had been a case at the European Court of Human Rights fining Malta for not providing legal gender recognition. So this is also what we've seen in several countries. First is this European Court of Human Rights case, which will, you know, happen in all countries over time that are not changing their legislation, and then you're really forced to act. Yeah. Maybe another country that used a similar approach to in this process of writing and adopting legal gender recognition legislation is also Norway. Yes, exactly. They've also established a certain counseling body to draft the law. Absolutely, yeah. Norway is also one of the most recent legal changes, also very positive law based on self-determination, access to minors. And there as well, you had a working group composed of lawyers, government officials, civil society sitting together and drafting this law together. And very interestingly, actually, they were a bit concerned about being able to pass the perfect law through parliament. And when they presented it to the prime minister with some limitations, the prime minister actually said, no, let's go all the way. And like corrected the law to be even more inclusive and to be even more supportive of human rights. So it's a very positive example as well. Yeah, you're using a lot of the word inclusive, and you've mentioned underage persons, you've mentioned immigrants, mentioned people in prison, people with disabilities. How can we ensure that when we are changing the legislation, that we also include all of these even more vulnerable groups of people in the legal gender recognition legislation? Yeah, absolutely. I think that's really important. And one group that you mentioned, many of the key groups, another group is non-binary people. So people who don't identify as either female or male. And they may not want to have either a female or male gender marker in their document, but instead an X or no gender marker at all, so including them. But also people with disabilities or mental health issues, because, you know, trans people, just as any other people, can also have a disability or a mental health issue, so how can you still access the law? And I think in order to make sure that the law is inclusive, I can only say one thing is to really consult broadly with the trans community in your country. And the other thing is that we published and we are updating this year a very comprehensive checklist of what to think about when you write legal gender recognition legislation. And in there, we also check, you know, how to make sure there's check marks for everything, how to include
prisoners, how to include people with disabilities. So it's very concrete tool that you can use to make sure when you're drafting the law that these groups are also included and can gain access. And when you were speaking about the needs of non-binary people, you know, maybe considering to include a gender-neutral gender marker, but also there's this debate, should we maybe include the neutral gender marker or maybe focus on elimination of gender markers from legislation and from documents? Yeah, it's a really good question. And there's not one answer. You can go either way. So what we've seen so far in most countries in Europe is that countries decided to go more the third option or four option way. So three options would be FMX, for example, and four options could be FMX and blank, that you have no gender marker. Most countries have gone that way, but there's actually nothing that speaks against removing gender markers, in particular from ID documents. I mean, there are some countries such as Germany that already today, not for trans-related reasons, do not list a gender marker on the ID document, and that has never caused any controversies. I mean, it just says the person's name, height, and so on and so forth, but there is no gender marker. So in particular, when talking about ID documents, there's not much in the way of just removing the gender marker. One thing that you have to take in mind, keep in mind, is that there's always this discussion or the need also for us to track, you know, progress in terms of gender equality, you know, like representation of women, discrimination against women, and so on. So sometimes this argument is brought forward to say we cannot completely remove gender markers from all of our systems because it might become more difficult to then track progress. We think that if you decide to go this way, there's other ways to track this because we also don't record certain other things, people's race or ethnicity in their documents or everywhere in the system, and still we track racial discrimination and so on. But that's one of the things to keep in mind, how to balance these two needs. So I think it's, you could go either way, and I think the best thing would be to consult with the community in the country to see what they prefer. Mm-hmm. And you've mentioned several countries that have different processes when it comes to legal gender recognition. So we've mentioned Malta, we've mentioned Norway, Germany. Mm. What are the trends when it comes to legal gender recognition in Europe? How do countries respond? What are they doing? Which country is doing what? Yeah. Maybe? I mean, the trends definitely are, like I said, that there is ongoing reform in 20 countries, and we would consider four countries to have best practice or good practice legislation right now. And they are all countries that changed their laws in the last 1 to 2 years. And those are Malta, Denmark, Ireland, and Norway. And there's France, which I mentioned with some, you know, restrictions. And they all have, so Malta, Denmark, Ireland, Norway all have procedures based on self-determination. So no requirement for any documents, any diagnosis, any medical interventions. And that is definitely the trend that we see. And all of these countries also have procedures that are outside of court. In Norway, for example, you can even apply online. I mean, you go to a website and you say, I'm applying hereby to change my name to this, my gender marker to this. Then I think you get a letter and you sign that and return it and that's it. So this is really what we're talking about when we're talking about what the trend is. It's towards this simple system. And what we also see is that there's a trend towards depathologization of trans identities. So, I mean, not just delinking the health part from the legal gender recognition part, but also making sure that in the health process, people are no longer seen as mentally ill or diagnosed with mental illness. I'm not sure if everyone is aware, but in the international classification of diseases, being trans is still listed as a mental illness, just as some years ago homosexuality was equally listed in there as a mental illness and was then removed. And where we are lobbying very hard for the next ICD to remove this diagnosis, and it looks like it will happen. And so this is also a trend we see simultaneously with legal gender recognition, that national healthcare systems are trying to remove the diagnosis, introduce a different code that still ensures access to healthcare but doesn't pathologize trans people, so doesn't call them mentally ill. And we also see possibly a trend
towards compensation of trans people. For example, in Sweden, it was ruled that all trans people who were forced to undergo sterilization to access legal gender recognition will receive financial compensation from the state as a recognition of the violation of human rights that this constituted. And we expect to see more of that. We also expect to see more European Court of Human Rights judgments. We have, for example, together with ILGA Europe, also submitted a complaint to the Committee of Social Rights against the Czech Republic. And we're also expecting to see a judgment on that. So we also see a lot of strategic litigation and legal action taking place in those countries where progress is not happening. That's kind of the trend I see in Europe. Mm-hmm. Wonderful. So maybe just the last question. Any tips on how to further the issue here in Slovenia? Mm. Just maybe, you know, what's the most important thing we should keep in mind when changing the legislation? Because it is necessary to change the legislation when it comes to legal gender recognition. I think the key thing is to really understand why health has to be separated from legal gender recognition. And if it's not clear, to ask questions and to really understand why this is such a fundamental human rights violation and how we can practically do that, this separation. And another thing is to, when looking at legislation, new legislation specifically, to maybe keep in mind this separation of different parts of the law. So one is the requirements. What are you requiring trans people to do, such as sterilization, diagnosis, divorce? The second one is the procedure. Which procedure are you going to follow? Is it a court procedure? Is it an administrative procedure? How exactly is it going to work? And how long is it taking? And how expensive is it? And three is the effects. So to look at what are the effects of the law. Does the person afterwards really have access to all of the rights that a non-trans person of this gender would have also? Can they still get married afterwards? Is there a disclosure ban against anyone, you know, saying publicly, by the way, this person had legal gender recognition? So to look at these three things and keep them in mind while you're going through the process, requirements, procedures, and effects. But I think most generally it's talking to the trans organizations and community in your country and really understanding their needs and what they want, because the law has to serve them and it has to serve their needs. We are also always happy to be approached at TGU. We can make contacts with policymakers in other countries such as Malta, Norway, Denmark, Ireland, as we've been involved in all of these processes ourselves and have supported the activists. And I think what's also important is to ask questions and to learn how to counter fears and arguments of opponents. So when there are concerns about, you know, but couldn't the law lead to fraud? Couldn't suddenly, you know, men use it to get access to female prisons? Things like that. There are a lot of stereotypes and fears. And we have a lot of counter arguments from policymakers in different countries that can show you, actually, this doesn't happen. We've had the law for 3 years. Nothing like that ever happened. Or arguments to show, to just calm down these fears, like how to deal with that. And we are publishing later this year a toolkit on legal gender recognition, an updated version of a previous publication. And in that, we also really address each of these counter arguments that we sometimes run into from opponents who oppose legal gender recognition. So to really study that and to be aware what the fears or confusions of people might be. And I think if you can address those, then it will be easier to move forward. Hopefully. Well, yeah, hopefully. Thank you so much, Noah. We will finish with this. I think we have been quite, you know, going into detail what is possible and what is not possible. Just to move from this European perspective to the Slovenian perspective, I would like to invite Ana Grn from Zavod Transfeministična Iniciativa Transakcija, da nam predstavi publikacijo Pravno priznanje spola v Sloveniji, smernice za uresničevanje spoštovanja človekovih pravic transspolnih in cisspolno nenormativnih oseb. Thank you so much, Noah. I'll just... Oh.
Ja, okay, se slišimo. Torej ja, lepo pozdravljene in pozdravljeni danes tudi v mojem imenu. Moja naloga danes je zelo specifična in sicer je predstaviti publikacijo z naslovom Pravno priznanje spola v Sloveniji, smernice za uresničevanje spoštovanja človekovih pravic transspolnih in cispolno nenormativnih oseb. Gre za publikacijo, ki smo jo skupaj nekako napisale, prevedle in prilagodili slovenskemu kontekstu, sicer skupaj z Anjo Koletnik in Evo Gračanin. In sicer je nastala kot del projekta Dike, čigar prijaviteljica je bila Legebitra v sodelovanju z ostalimi pač partnerskimi organizacijami. Podprt pa je bil strani finančnega mehanizma EGP. Tako da, ja, jaz moram biti danes v bistvu zelo jedrnata. Pač sej nekako namen je to, da si v bistvu lahko sami to brošuro vzamete, zunaj so brezplačni izvodi in si potem tudi sami pač in same v bistvu lahko bolj podrobno preberete o tem. Ja, jaz bom v bistvu šla kar nekako po vrsti, tako kot je tudi brošura nekako smiselno sestavljena in zato bom začela kar na začetku. Torej, jaz bi v bistvu zdaj ne bi preveč razlagala zdaj o pravnem priznanju spola, zakaj je pomembno in njegove definicije, ker se mi zdi, da smo to danes že slišali in videli in da je Noa in Eva v bistvu naslovila vse v bistvu zelo konkretno in v podrobnosti. Tako da ja, mi v brošuri nekako na začetku ponudimo neke definicije tako transspolnosti kot pravnega priznanja spola in teh glavnih okoliščin, ki se jo tičejo. Tukaj bi pa se meni zdi zelo pomembno v bistvu poudariti, še enkrat, čeprav je Noa že to povedal, da poudarjamo, da je pravno priznanje spola, da bi moralo biti kot optimalno urejeno na način, da temelji izključno na samoidentifikaciji in pa da je hitro, dostopno in transparentno, kot pač narekujejo tudi smernice Sveta Evrope. Meni se je zdelo zelo pomembno tukaj izpostaviti v bistvu osebne okoliščine. Gre za v bistvu osebne okoliščine, kadar govorimo o zagotavljanju zaščite transspolnih, cispolno nenormativnih oseb, pa tudi interseksualnih oseb, so zelo pomembne naslednje osebne okoliščine, ki dan danes v bistvu razen zadnjih par let, kar se bi jaz rekla, da večinoma nekako mi trudimo v transaktivizmu, te okoliščine niso bile prej ravno poznane. Tudi zdaj še niso, zato jih bom kar naštela. Se pravi, najbolj ključni sta spolna identiteta, gender identity, spolni izraz, to je nekako zunanja manifestacija v bistvu spola osebe, in pa spolne karakteristike oziroma značilnosti, sex characteristics. Te so še posebej pomembne, kadar gre za aktivizem, se pravi za interseksualne osebe, to je pač nekako ključna osebna okoliščina pri tem. Se pravi, no, to sem hodila povedati recimo, da pri nas v Sloveniji pa tudi po svetu, recimo vsi vemo, kaj je spolna usmerjenost, spolna orientacija, ki je tudi seveda zelo ključnega pomena, ampak je večinoma že kar vključena povsod v zakonodajo. Te tri pa še niso tako dobro poznane in tudi ne vključene, čeprav kot sta že Noa in Anja povedala, tle se mi zdi to fino poudariti, no, da je bilo letos pa vseeno to narejeno, da smo vključili v ta zakon o varstvu pred diskriminacijo v prvi člen tudi osebni okoliščini spolne identitete in spolnega izraza, ki v bistvu s katerim se zaščiti specifično transspolne osebe. Hkrati pa se mi zdi ta, mislim sem vsem, ki v bistvu se s tem ukvarjamo, zdi to zelo pomembno, ker ne cilja samo in izključno na transspolne osebe, ampak se tiče v bistvu vseh nas in vseh oseb, se pravi
tudi cispolnih, naprimer gejev, lezbik in tako dalje, ki imajo nenormativni izgled, če temu tako rečemo, in je veliko krat potem tudi neko diskriminacijo, nek incident, v bistvu lažje razložiti in na ta način, ker je lažje dokazljivo nekako, ne? Kot pa dokazati, da si vedel, da je nekdo gej, oziroma da je, ne? Se pravi, ja. Zdaj, primer dobre prakse, ki je v bistvu zakon, ki vključuje vse te osebne okoliščine in pa tudi samo identifikacijo kot edini pogoj, kot je že Nova povedal, je v bistvu malteški zakon. Tako da ja, o tem se mi zdi, da ne rabim kaj preveč podrobnosti. Potem pa specifično o pravnem priznanju spola v Sloveniji, tudi glede tega smo danes že izvedeli, v glavnem, kakšna je situacija. Pa če povzamem, v bistvu ne obstaja, Slovenija nima posebnega zakona, ki bi urejal specifično področje pravnega priznanja spola, ampak je urejen v dikciji spremembe spola v pravilniku o izvrševanju zakona o matičnem registru v 37. členu. Za pridobitev pa je nujno potrdilo pristojnega zdravnika. In oseba mora pač pridobiti to diagnozo transseksualizma, ki je klasificiran kot, se pravi, duševna motnja oziroma motnja spolne identitete. Zdaj, jaz sem tukaj vključila v bistvu ta graf, ki je v bistvu vzet direktno iz naše raziskave o potrebah transspolnih oseb v Sloveniji, ki smo jo izvedli lani. In v bistvu ta najvišji kupček, 63%, kot ste tudi prej že omenjali pred mano, če se ne motim, so bile osebe, ki so rekle, da jim je to v bistvu ključnega pomena, no? Kar se tiče zagotavljanja varnosti in legitimacije. Ja, se pravi, prepoznan kot osnovni institut za neko formalno legitimacijo transspolnih in cispolno nenormativnih oseb. Zdaj v nadaljevanju bom pa naštela in pojasnila neke pomembne točke oziroma tudi skupine ljudi, na katerih se bi naj optimalno urejeno pravno priznanje spola nanašalo. Kot je prej tudi Genova povedal, obstajajo pač neke skupine in neke točke, ki jih je pomembno specificirati in izpostaviti, in to smo tudi mi naredile v naši brošuri oziroma publikaciji. Ena je, se pravi, ta telesno in duševno zdravje in diagnoza z tega področja. Kot je Genova povedal, vsi v bistvu tudi transspolne aktivistke in aktivisti prizadevajo širom Evrope in širom pač sveta za to depatologizacijo transspolnosti. S tem nekako zagovarjajo to, da transspolnost sama po sebi ni bolezen, ne telesna, ne duševna. Ob tem mi vedno poudarjamo tudi to, da ne želimo še nadalje stigmatizirati nikakršnih duševnih bolezni. Samo kot je Genova povedal, se pravi, da oseba ni prisiljena v to, da mora pridobiti to diagnozo in pa da se loči ta dva postopka, se pravi medicinsko tranzicijo in vse potem potrebe, želje, ki jih ima posameznica ali posameznik znotraj tega, in pa na drugi strani pravno priznanje spola, ki mora, zdaj tako verjamemo, temeljiti izključno na samoidentifikaciji in odločitvi vsake posameznice. Torej, potem je ohranjanje zakonske zveze transspolnih oseb pred in po pravnem priznanju spola, se pravi, da ni te zahteve, da se bi morale transspolne osebe, če eden ali oba izmed partnerjev spremenita, se pravi, ime ali spol v dokumentih, da ni te potrebe, da se morata ločiti zaradi tega. Seveda mi gremo v publikaciji bolj v podrobnosti, ampak jaz nekako sem tudi omejena zdaj s časom, tako da naj bo to dovolj. Naslednja taka pomembna točka je tudi starostna omejitev.
pač ja, tukaj nekako se zauzemamo za to, da ne bi bilo starostne omejitve za dostop do tega postopka, saj to je v bistvu diskriminacija oseb na podlagi starosti. In pač treba... Se upravičujem, samo malo. In ja, tudi standardi oskrbe 7, ki jih izdaja WPATH, potrjujejo, da je vedno več oseb, ki so že kot mlade, že pri vstopu v srednjo šolo, se nekako zavedajo svoje spolne identitete in bi rade to tudi čim prej uredile. In pri tem je pač sta zelo dobri praksi, malteška in argentinska. V Argentini, na primer, sta sprememba imena in priznanje spola urejena tako, da v bistvu sta pod enakimi pogoji kot pri odraslih osebah, samo da zato, da to vložijo, potrebujejo zakonitega zastopnika. Kot je že tudi Nova omenil, nebinarne spolne identitete se nam zdijo ključnega pomena. Morda zaenkrat še ne izgleda to tako realna možnost, no, ampak ne upajmo, seveda si prizadevamo za optimalno, da bi bile pač čisto vse spolne identitete, ne samo moške in ženske, priznane, tudi pravno. Tukaj je en graf, ki je tudi iz te naše raziskave, ki sem jo prej omenila, in tudi iz njega vidimo, da je v bistvu 73% oseb meni, da bi bilo v bistvu to zelo dobro oziroma nujno potrebno, tako da se res lahko prepozna čisto vse spolne identitete. Tukaj sem vključila še v bistvu en citat, ker se mi je zdel nekako zelo zgovoren in pomemben. In sicer ne bom ga brala, ampak v glavnem pač ta transspolna oseba pravi, da bi bilo idealno, če bi bila možnost tretjega spola, ki bi predstavljal, se pravi, tudi druge neidentitete in identitete izven binarnega sistema, vendar pa se, in mi se z njim strinjamo pri tem, da je zelo pomembno doseči že to, da se indikator spola na osebnih dokumentih spremeni na željo osebe brez predhodnih postopkov in zahtev. Potem še ena zelo pomembna skupina oseb in tudi pač osebnih okoliščin je, se pravi, interseksualnost, ki bi jo bilo tudi optimalno vključiti v zakon o pravnem priznanju spola. Mogoče zato, ker interseksualnost pri nas še ni tako poznana na tem področju. Mi se sicer trudimo nekako peljati tudi to, vendar pa zaenkrat, če nimamo interseksualnih aktivist, ki bi to počele, tako da mi lahko edino opozarjamo na to, kaj drugega se nam ne zdi prav, ampak vsekakor želimo, da se tudi na tem dela in to vključuje. Interseksualnost pa je biološka telesna nejasnost spola v okviru binarnega spolnega sistema, oziroma nezmožnost dojenčici, dojenčku ob rojstvu pripisati izključno ženski ali moški spol. In pri tem se potem seveda dogajajo tudi velike kršitve človekovih pravic, te normalizacijske operacije, ki niso potrebne za zdravje oziroma lahko kvečem škodujejo, so pa namen v bistvu samo temu, da se nekako ukalupi to osebo, še preden sama lahko sploh karkoli reče v moški ali ženski spol. In ja, ključna osebna okoliščina so na tem področju spolne značilnosti oziroma karakteristike, za katere si prizadevamo, da bi bile tudi pač specifično vključene. Torej, spet, če se navežem na Nova, mi smo tudi v bistvu nekakšno zadnje poglavje je, se pravi, vračanje mitov v povezavi s pravnim priznanjem spola. Je 10 nekih argumentov, ki jih ponavadi imajo te naši nasprotniki in nasprotnice. In v bistvu nam se je zdelo zelo pomembno, da tudi to vključimo v to brošuro, ki je nekako, v bistvu, katere namen je to tudi lobiranje, da ponudimo tudi to, seveda, ne.
In mi smo to v bistvu prevedli potem iz TGEU toolkita. Pri tem pa, jaz sem tukaj zdaj dala dva primera, taka v bistvu klasična zimzelena, ki sta tudi lokalno dobro poznana, se mi zdi, ne glede na to, za katere kampanje gre. Se pravi, ena je ta, da s preopraševanjem norm, ki določajo, kaj sta ženske in moški, bo ogroženo delovanje družbe, se pravi, bo apokalipsa. Mi tega ne verjamemo. Hkrati lahko seveda tudi zavrnemo, ovržemo ta mit, ampak v bistvu nekako niti ne želimo, ker se nam zdi, da Lize to no, smo nekatere malo dopolnile, ker v bistvu s tem, ko mi hočemo razložiti nek mit, je pogosto se potem zgodi ta asimilacijski pristop, kjer mi govorimo, ne, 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 sej, mi smo taki kot vi, lejte, ga smo čist normalni, če tako malo zbanaliziram. Mi pa želimo naprimer povedati, da seveda ni nič slabega, ne, če malo preoprašujemo te norme, ker družba se tudi spreminja. In seveda, ja, hvala Bogu, da se pač tudi uveljavljajo človekove pravice in legitimira raznolikost. Torej, ja, spremembe niso nič slabe in so neizogiben del razvoja družbe, ki ga pravno priznanje spola kot tako zagotovo ne bo pač spremenilo, sploh ne s tem, da odstranimo neke medicinske zahteve iz njega. Drugo pa je pač spet nas skrbi za otroke. Pravno priznanje spola ogroža dobrobit otrok in ali pa bodo zaradi vpliva staršev tudi same postale transspolne. Torej, ja, dokazi, ki so na voljo, ne potrjujejo teh strahov in pa v bistvu, ja, če omejujemo neko srečevanje z raznolikostjo, za marsikaj tudi prikrajšamo tega otroka in jo ga učimo predvsem izključevanja. Ja, to bi bilo to iz moje strani. Jaz bi vas mogoče samo še povabil, da si zunaj lahko vzamete te brošure, pri izhodu so brezplačne, prav tako kot si ostali materiali. Tako da ja, tam si lahko še več preberete o tem, pa seveda smo na voljo tudi za vprašanja potem. Hvala. Hvala tudi tebi, Ana. Jaz bi na odr povabila še zadnjo govorko in sicer... še zadnjo govorko. Sam sekundo. Jaz sem zdaj tako raje šla, ker ne upam drugače. Aha, skače. Tako. In sicer doktorico Bojano Zadravec, predsednico Združenja upravnih delavcev Slovenije, da se mi pridruži še s svojim prispevkom, potem pa bo sledila diskusija. Spoštovani, spoštovane, lep pozdrav. Najlepše se vam zahvaljujem za povabilo na današnji dogodek. Zelo sem vesela, da sem pred nekaj meseci spoznala Anjo, da bo Anja gost naše konference, to je konferenca Združenja upravnih delavcev Slovenije, ki bo potekala 2. in 3. decembra v Portorožu in da bo predstavila problematiko, s katero se srečujete na tem področju. V Portorožu bo Anja 220 udeležencev iz skoraj vseh upravnih enot Slovenije, tudi iz Ministrstva za zunanje zadeve, tako da jaz mislim, da je to krasna priložnost, da... Ja. Danes sem tukaj z velikim veseljem, pa tudi z veliko tremo, moram priznati. Kljub vsem predavanjem, ki sem jih opravila v zadnjih letih, se danes počutim nekako drugače. Zakaj? O današnjem dnevu sem zelo veliko premišljevala. Predvsem o tem, kako naj vam predstavim svoja razmišljanja, kako naj vas nagovarjam, kako se naj obnašam,
da boste videli, da razumem probleme, s katerimi se srečujete, da se zavedam, da je sprememba zakonodaje dejansko nujna, da je nujna poenostavitev postopka pravnega priznanja spola in da bom naredila vse, kar je v moji moči, da prepričamo pristojne organe, da so spremembe na tem področju dejansko nujne. Ko sem v vaši publikaciji Vsi spoli so resnični prebrala poglavje Kako biti zaveznik transspolnih oseb, sem si rekla, paziti moram, da se bom pravilno obnašala. Čeprav jaz za sebe mislim, da se znam obnašati. Ampak vseeno, ko sem prebrala to poglavje, sem si mislila, ups. Ker veste, danes se bomo verjetno pogovarjali o precej osebnih stvarih. Povedali mi boste, kako vas naj nagovarjam, v kakšnem spolu, ampak lahko se zgodi, da bom v enem letu, ko se bomo, upam da, ponovno srečali, to pozabila. Tako kot pozabim pri naših kolegicah, ki prihajajo na konference, včasih že kako zgledajo, ali jih naj tikam, ali jih naj vikam, skratka imam probleme. Ampak veste, tudi to, kako vi mene danes nagovarjate. Jaz sem Bojana Zadravec. Se vem, ko pridem čez Celje, potem sem naenkrat Zadravec. Tako da v Mariboru sem Zadravec. Prihajam iz upravne enote Maribor, vodim oddelek za matične zadeve, državljanstvo in migracije, sem matičarka, sklepam zakonske zveze, opravljam registracije istospolnih partnerskih skupnosti, sem tudi predsednica Združenja upravnih delavcev Slovenije in pa članica Evropskega strokovnega sveta matičark in matičarjev. In ker boste danes vsaj v drugem delu razlagali svoje stvari, bom tudi jaz povedala nekaj čist osebnih podatkov o meni. Sem poročena, sem mama 30 let starega sina, ki je še poročen, dolgo menda ne bo več. Moja starša sta se razvezala, ko nisem bila stara niti leto dni, potem nismo več živeli z očetom. Mama mi je umrla, ko sem bila stara komaj 14 let, potem sem živela sama, dokler nisem spoznala prvega fanta in tako dalje. Nikoli v družini, v moji družini, nikoli v osnovni šoli, v gimnaziji, pa potem na fakulteti se v bistvu nismo pogovarjali o problemih spolne identitete, nismo omenjali teh besed, ki jih slišim danes. In dejansko se o tem veliko premalo govori. Jaz sem tudi predavateljica na eni od fakultet v Mariboru, in skušam, kadarkoli imam priložnost, skušam govoriti o teh tematikah, o spremembi spola ali pravnem priznanju spola, pa o osebah, ki so drugačne spolne identitete, kot nas je večina oseb. Tudi v službi se precej pogovarjamo o tem, ker vem, da je treba enostavno ljudi seznaniti s tem, s to problematiko in jih na to opozarjati. Zdaj, seveda, ko se doma pogovarjamo o tem s svojim sinom, z možem, nobenih problemov. S taščo vem, da te tematike ne morem načenjati, ker je pač to drugačna miselnost. V službi skušam vplivati na svoje sodelavke in sodelavce in tudi pri študentih. Čeprav pri študentih moram reči, da sem včasih kar šokirana, ko pridejo mladi ljudje iz gimnazije, stari 20-21 let, pa se pogovarjamo o takšnih temah. Nekateri so zelo odprti, nekateri pa izjemno tradicionalni in sploh ne želijo sprejeti določenih situacij, določenih sprememb v družbi. Ne samo, kar se tega tiče, ampak o čemerkoli se pogovarjamo, pa o beguncih, pa skratka. Joj, Anja, oprosti, nekaj sem pozabila na začetku reči, nimam ure, zadnjih 5 minut mi samo pokaži, da še imam 5 minut na voljo, prosim.
Opravičujem se, ker bom danes govorila o spremembi spola, ampak zaenkrat naša zakonodaja še določa spremembo spola. Vem, da vi želite, da se uporablja izraz pravno priznanje spola in ja se absolutno popolnoma z vami strinjam, da je to primeren izraz. V Evropski zvezi matičark in matičarjev se pogovarjamo, veliko pogovarjamo o osebnem statusu posameznika in kako harmonizirati predpise v Evropi na tem področju. Neverjetno je, kako so različni predpisi prav na področju osebnega statusa v različnih evropskih državah. Neverjetno je, kako težko nacionalni zakonodajalci to področje spustijo iz svojega urejanja, ne? Kar naprej se hočejo vmešavati in v družino in v naše zasebno življenje. Prav na področju, kjer bi naj bili posegi države minimalni, ko gre za našo zasebno sfero, se države še kako vmešavajo v te odnose. To, da mi država predpisuje ime, spol, je verjetno v današnjem času že pretirano. Ampak ne kaže, oziroma zelo počasi gredo te spremembe. Slovenija je majhna. Sama večkrat rečem vas. Jaz sicer nikjer na svetu ne bi tako rada živela, kot živim v Sloveniji, ampak sem pa večkrat, mislim, dobesedno razočarana nad neverjetno zastarelo miselnostjo, ki jo imamo. Smo bili proti oploditvam samskih žensk, pa proti legalizaciji prostitucije, pa smo proti izenačitvam istospolnih in raznospolnih parov. Zdaj smo proti stvarem, ki se nas sploh ne tičejo, ki tudi če bi se spremenile, ne bi vplivale na življenje družbe kot celote, ne bi vplivale na moje življenje in pravzaprav ne razumem, zakaj moramo biti tako zelo proti temu. Na tem področju se vidi naša majhnost in tudi to je, v Sloveniji živi sorazmerno malo tujcev. 10% tujcev imamo v Sloveniji, zato tudi ne prihajamo v stik s tujo zakonodajo in zato tudi nismo toliko seznanjeni, kaj se dejansko dogaja izven Slovenije. Je podatek o spolu pomemben? O tem smo se v Evropski zvezi spraševali že mogoče 2-3 leta nazaj. In odgovor bi bil ne, sploh ni pomemben, če bi bile pravice vseh oseb izenačene. Ampak dokler skoraj vsi predpisi ločijo moške, ženske, je skoraj nemogoče, da se temu izognemo. Idealno pa bi bilo, zakaj končno je pomemben spol. Pomembne so osebe kot take. Na začetku se upravičujem, da vem samo malenkost nazaj, sem rekla, zaposlena sem v upravni enoti. Danes sem tu zasebno, kot predsednica združenja in izražam svoja stališča. Bom pa vam na koncu seveda povedala, kako vam svetujem, da ravnate v upravnih postopkih spremembe spola. Vam bom malenkost nakazala, pa povedali mi boste, če imate kakršnekoli probleme. Zdaj, mednarodno javno pravo se z transspolnimi osebami, mislim, da zaenkrat še ne ukvarja tako zelo, čeprav bi se dejansko morali. So seveda v mednarodnem javnem pravu pravice moških in žensk, oziroma vseh spolov, ne glede na spolno identiteto vseh oseb, izenačene, kaj posebej pa o tem ni govora. Kar se tiče mednarodnega zasebnega prava, je Mednarodna komisija za civilne zadeve sprejela leta 2000 konvencijo o priznanju odločitev o spremembi spola. Sicer pogoji niso tako enostavni, ne, so kar neki členi, po katerih se pa mogoče sprememba spola, ki je bila izvedena v eni državi in priznana v eni državi, v drugi državi pogodbenici potem vseeno ne prizna. Ampak problem je, da je podpisalo to konvencijo
Zelo malo držav, Nemčija, Avstrija, Španija, Grčija in Nizozemska. Ne? Kljub temu, da obstaja konvencija, ampak ni nekega interesa, da bi se podpisala. Evropsko pravo sicer zagotavlja enake pravice vsem osebam, ampak spet se še dovolj ne spuščajo na to področje, ne dajo smernic, da pa bi Evropska unija sprejela celo kakšno direktivo, kakšno uredbo bi bilo seveda idealno, ampak enostavno na področju osebnega statusa nimajo kompetenc. O pravni praksi veste zagotovo več kot jaz, zdaj mislim na Evropsko sodišče za človekove pravice, ampak tudi Evropsko sodišče je sicer spremenilo nekoliko svoje odločitve v zadnjih letih, ampak vseeno si še pa ne upajo naložiti določeni državi, da bi morala dejansko spremeniti zakonodajo v to smer, da bi uvedla tretji spol, da bi poenostavila postopek spremembe spola. Ne? Zanimivo, ko bi lahko rekli, ampak tudi nekako ne. Zdaj, kako je v Evropi, ste danes že kar slišali, jaz sem malo pogledala tudi po spletu, je kar nekaj držav, ki omogočajo spremembo spola samo na podlagi izjave, ogromno pa jih je še, kjer je postopek dokaj zapleten. Izven Evrope, recimo Argentina, od leta 12 ne, imajo možnost, da oseba samo z izjavo spremeni spol. Recimo Avstralija je uvedla vpis spola X v potni list. Belgija me je precej razočarala. Belgija je sicer ena izmed vodilnih držav na področju recimo izenačitve pravic istospolnih in raznospolnih parov, ampak kar se tiče spremembe spola je pa postopek zapleten, treba je podati izjavo, da oseba ne more imeti več otrok, da je dejansko bila podvržena medicinskim posegom in tako dalje. Danska, seveda danska zakonodaja je absolutno krasna. Hrvaška je tu nekje, kot smo mi. No, kaj je še v danski zakonodaji izredno zanimivo? Noa me bo popravil, če se motim. Ni, v danski zakonodaji ni omejeno, koliko krat lahko oseba spremeni spol. To se pravi, če ga leto spremeni iz moškega v ženski spol, se naslednje leto lahko premisli in poda drugačno izjavo. Irska v Evropi, tudi zelo napredna država, zanimivo izven Evrope, Kolumbija. Izjemno katoliška, tradicionalna država. 5 minut še. Ok, hvala, Anja. Nizozemska tudi nima preveč liberalne zakonodaje, to se pravi, mora imeti na postopek v Sloveniji. Spremembo oziroma zakonodajo, ta naš člen, natančno poznate, zato ga ne bom ponavljala. Na upravno enoto pridete s tem zdravniškim potrdilom. Vem, vprašanje je, ali je dejansko potreben. Jaz sem takoj za to, da se tudi v Sloveniji, da se omogoči sprememba spola samo na podlagi izjave, ampak zaenkrat moramo s to zakonodajo, ki jo imamo, še živeti. Vloga, obrazec vloge ni posebej predpisan. Vlogo lahko napišete sami z vašimi osebnimi podatki in potem v bistvu 2 stavka ali pa 1 stavek prosim za spremembo spola ali pa zahtevam spremembo spola, ker pač tako pravilnik določa, v matičnem registru. Priložite to zdravniško potrdilo, se na to vlogo podpišete in to je v bistvu to. Izdati je potrebno odločbo, upravna enota jo izda, zoper to odločbo je dovoljen 15-dnevni pritožbeni rok, ampak če se vi odpoveste pravici do pritožbe, je potem lahko s tistim dnem, ko se pravici odpoveste, odločba tudi že dokončna. Teda postopek je sorazmerno hiter, ni zapleten, če seveda predložite to zdravniško potrdilo, ki ga pa pravilnik izrecno določa.
Zelo nerodno je priti na šalter, sploh v velikih upravnih enotah, in reči, jaz pa želim spremeniti spol. To je skoraj nemogoče. Zato, ker uslužbenci, ki so na šalterju, lahko da boste prišli sploh na napačen oddelek, kjer ne bodo imeli o tem skoraj da ne pojma. Lahko da boste šli na matični oddelek, kjer se bi naj vodili ti postopki, ni pa nujno, da je v vseh upravnih enotah tako. Tega je izjemno malo. V Mariboru ne vem, če imamo eno ali pa eno spremembo spola mogoče na leto ali pa dve leti ali pa niti to ne, izjemno malo. Zato uslužbenci ravno ne pričakujejo, da bo prišel nekdo za takšno željo in lahko se potem pojavi vprašanje, kaj dejansko želite, ker sploh ni pravilno slišal. Opazili ste verjetno takoj na začetku, da imam jaz govor na napako. Zdaj, mogoče je malo se izničila za leti ali pa tudi neodvisno, kakšen dan imam, toliko bolje opazna. In veste, jaz sem imela tudi velike težave, recimo v osnovni šoli, pa potem v gimnaziji sem prišla k nekemu uradniku. Kako se pišete? Moj dekliški priimek je imel tako kombinacijo črk, da sem ga zelo težko pravilno izgovorila. Pa še enkrat, kako se pišete? Pa še enkrat, kako? Pa mi ni uspelo dopovedati, da sem ga morala na koncu napisati na list. Ali pa kje stanujete? Nažalost stanujem tudi v taki ulici, ki ima tako kombinacijo črk, da imam potem težave. In dejansko sem to zadnjič taksistu nisem mogla dopovedati, kje sem doma, ampak ok. Tako da dejansko se to lahko zgodi. Zato moj nasvet je, pridete na šalter in samo poveste, da imate neko zadevo, o kateri bi radi govorili z nekim uslužbencem, ki vodi recimo postopke na področju osebnega statusa. Ali pa greste v spremno informacijsko pisarno in poveste, da bi želeli govoriti s tem uslužbencem. Naša dolžnost je, da vas pri tem uslužbencu naročimo. Prišli boste v pisarno, ali bo to isti dan, verjetno da bo, ali pa mogoče naslednji dan. Prišli boste v pisarno, se normalno usedli, nikogar drugega ne bo tam in vlogo boste lahko podali tudi na zapisnik. Mi smo dolžni vsako vlogo sprejeti na zapisnik, če ne obstaja predpisan obrazec. To se pravi, ni nobenega razloga, da bi vi to pisali na nek papir, nekaj izpolnjevali, kar vam mogoče damo v roki, lahko podate vlogo na zapisnik, jo podpišete, se izkažete in to je to. Zdaj, potem bom seveda odgovarjala še na vaše vprašanja. Mogoče za konec še te dve misli. Velike težave, tu pa imamo dejansko velike težave, imamo, če v porodnišnici ne morejo določiti spola novorojenčku, mi ga zaradi te naše emšo, ki je vezana na spol, enostavno ne moremo vpisati v matični register, dokler zdravnik ne določi spola. Verjetno ga določi tudi na silo, ker je enostavno prisiljen se opredeliti, ali je otrok ženskega ali moškega spola. Ena napaka je v vaši publikaciji. Emšo ni sestavljen tako, kot ste napisali, ampak malenkost drugače. Za datumom, mesecem in letnico, to je prvih 7 številk, je številka 50, ki je številka registra. To je ostalo še iz bivše Jugoslavije, ta 50-ka, to je bila številka za Slovenijo. Potem nadaljne 3 številke od 000 do 499 je za moški spol, od 500 do 999 za ženski spol. Zadnja številka je pa številka, ki se izračuna po nekem modulu. To se pravi, ta emšo nam dela gromozanske probleme, je čudovita številka, ker lahko nedvomno identificiramo. Ne pride do zamenjav osebe, je pa velik problem, ker vsebuje podatek o spolu. In Alex, ki ga Noa pozna, tudi Anja seveda, je zelo lepo rekel junija na enem kongresu v Švici, da je to v bistvu Hebamme Geschlecht. To se pravi spol, ki ga določi babica. Ne spol, ki ga dejansko ima ta oseba, ampak spol, ki ga določi babica. Ok, recimo zdravnik, ne? Ampak tak mi je bil všeč izraz
hebamme geschlecht. Absolutno, nujno je uvedba spola X ali pa kakorkoli že se bi ta spol imenoval v našo zakonodajo, nujna. Nujna je sprememba emšoja in pa nujna je poenostavitev pravnega priznanja spola. Seveda se nam postavlja to vprašanje, joj, kaj pa vsi, ki bodo želeli to izkoristiti, samo veste, to lahko pri vsaki spremembi zakonodaje do neskončnosti razmišljamo, kaj pa tisti, ki bodo želeli neko situacijo izkoristiti. Tako, jaz se vam najlepše zahvaljujem za pozornost. Hvala lepa. Najlepša hvala, doktorica Zadravec. Jaz bi zdaj povabila, še enkrat boste morala ostati, vas bi povabila vse govorke in govorce v tem prvem delu, da se mi pridružite tukaj za mizo, pa bi prosila še Jana, da se pridruži Noa zaradi prevodov. Tako da zdaj odpiramo v bistvu naš prvi del za vprašanja, tudi iz publike, mogoče vaše komentarje, vaše misli, pomisleke. Zdaj imate priložnost, da še malo razmislite, sestavite skupaj vprašanje, dokler se gostje in gostine posedajo. Jaz verjamem, da je bilo veliko informacij, jaz verjamem, da je za mnoge za nas, ne glede na to, da se tudi jaz že nekaj časa aktivno ukvarjam s tem področjem in sodelujem s zavodom transakcija, je tudi zame bilo tukaj zelo veliko novih stvari. Tako da prosim, ja, prosim Roman. Še enkrat od začetka, torej. Za doktorico Zadravec imam vprašanje. Zanima me, v Združenju upravnih delavcev, ko naslavljate to vprašanje, ki je novo, ne, tako kot ste tudi sami omenili, na kakšna razumevanja ali nerazumevanja pomisleke in vprašanje naletite pri tem? Zanima me, kakšen je utrip glede tega vprašanja med tistimi, ki ste v Združenju upravnih delavcev in delavk? Združenje je precej veliko, v njem je več različnih sekcij, tako da se o tej problematiki v bistvu pogovarjamo predvsem z matičarkami in z matičarji in tisti, ki vodijo postopke osebnega statusa. Ljudi je treba prepričati, da Slovenija caplja na področju osebnega statusa nekje zadaj. Treba jih je seznaniti. Nismo vsi, da bi tako rekli, ja, ok, to bomo sprejeli. Sploh ne, ne, ker v uradnikih je vedno malenkost problematično, kaj bo to potegnilo za sabo, kako bodo izkoriščali pravice tisti, ki bi to želeli in tako dalje. Prej sem pozabila reči samo še en stavek. V Evropi obstaja zakonodaja, ki je krasna, ki je napredna. Jaz ne razumem naših zakonodajalcev, zakaj te zakonodaje enostavno ne prekopiramo in jo prenesemo v naš prostor. Jaz mislim, da bi se to krasno dalo narediti. Ampak ja, tudi mi smo na tem združenju, bomo stali za vami, ampak tudi nas, mene ne, je treba na nek način prepričati, nam zadeve razložiti. In zato ravno naša konferenca v Portorožu in Anja tam, super. Hvala lepa. Seveda, tudi to se mora zgoditi. Samo še ustnica mi poči in začnem karavet, potem je to vse, kar sem danes pričakovala. Šalo na stran, ker se ne smem preveč smejati, ravno zaradi tega. Ja, naslednje nadaljne vprašanje, najlepša hvala doktorica Zadravec, najlepša hvala doktor Roman Kuhar za vprašanje, še kakršnakoli misel, vprašanje, imamo še nekaj časa za diskusijo, ravno zato,
da res vse stvari, ki jih imamo na koncu jezika, lahko v tem trenutku, ko imamo govorke in govorce pred sabo, tudi razdelamo, analiziramo in vidimo, kje smo. Ja, prosim, gospod Hanžek. Hvala lepa, jaz ne bi toliko vprašal, ampak mogoče nadaljeval odgovor ali pa vprašanje, ki je dr. Zadravec odgovorila. Mislim, seveda so birokrati problematični, ampak mislim, da so manj problematični, kot pa rečemo slovenska družba v celoti. Birokrat bo na koncu naredil tisto, kar mu bo ukazano. In če imamo prakse, jaz imam vsaj 15 let prakse z uvajanjem oziroma legalizacijo nekih marginalnih ali poskusi demarginalizirati razne marginalne skupine in bolj ali manj v teh 15 letih se je dalo zelo pogosto tudi zakonodajalca, parlament spremeniti, pa tudi vlado spremeniti. Vse skupaj sami veste pade, potem ko pride do tega slavnega, ljudje odločamo o vsem. Žal, jaz osebno, mene je najbolj strah to, ko ljudje odločamo, ko moramo vsi odločati, ker praviloma, rečemo praviloma, zdaj skozi noben referendum ni šlo še kakršenkoli zakon, ki bi poskušal odpraviti recimo krivice, ki se dogaja, ljudem dogajamo. Bilo dvakrat zakon, vi ste že omenili, izanečitev, potem oploditev samskih žensk, o Romih, o izbrisanih in tako naprej. Tako da mislim, da je ena najpomembnejših, seveda zelo pomembna je in da lahko se gre, da se zakon spremeni. Mene spet doja tisti trenutek strah, ko se bo zakon spremenil, ko bomo dobili spet referendum in bo zgodba enaka kot vedno. V resnici bo rezultat še večja marginalizacija, še večje napadi. Seveda s tem ne govorim, da tega ne smemo narediti. Treba je skozi narediti, sem pričakovati, da bo jo zgodbe spet enako se zgodile kot prej. Ampak kar pa seveda ne pomeni, da se bo morda postopoma kaj spremenilo, se pa tudi strinjam z tem, da sem jaz tudi jaz včasih šokiran, da so mlajši zdaj mnogo bolj tradicionalni postali, kot smo bili mi mlajši pred 50 leti. Čudno, zelo sem šokiran, ker sem mislil, da bo jo mlajši zdaj, da bom jaz konzervativen starček, pa pogosto se dogaja to, kar ste vi ugotovili na fakulteti, kjer predavate. To seveda nočem zdaj žaliti. To je seveda posledica nekaterih staršev, ki so mlade tako vzgajali. Posledica družbe, v kateri živimo. Seveda, zelo zoprno je, da jaz tukaj vam govorim to, ker seveda niti približno ne spadete v tisto skupino, ampak hočem vas opogumiti, da se zavedate tega, da niste konzervativni, da ste vse ostalo in da imate vse pravico, možnost in tudi dožnost, da svoje vrstnike poskušate spremiti v bolj tolerantne, bolj spremljajoče ljudi. Hvala lepa, morda sem malo izgledal kot en pridigar, ampak se upravičujem za to, vse sem hotel vam nekaj povedati. Jaz pa sicer nimam kakšne drugačne govorne napake, ampak sem zelo slabo govoril. Hvala lepa, gospod Hanžek. Bi kdo od govorcev na panelu želel karkoli komentirati, dodati na to, kar je rekel gospod Hanžek? I mean, maybe just to add, obviously the experts on Slovenia are sitting on the panel and in the audience. What we've sometimes seen in some European countries, though, is that, you know, the resistance to legal gender recognition can be somewhat less than, for example, to same-sex marriage.
So for example, we work very closely with activists in Lithuania, which also has a lot of problems with legal gender recognition, but they launched a public campaign in which for the first time ever young trans people were speaking publicly, going on TV, and they afterwards, they're an LGBT organization, and they afterwards told us, you know, when we do something similar with young LGB, lesbian, gay, bisexual people, we get so much homophobic hate speech online, we get such a big backlash immediately, and we were actually kind of surprised to find that when we were talking about legal gender recognition, people were not being as transphobic as we thought they would be. We actually received supportive comments as well, and I think sometimes that's the case because, you know, because it hasn't been talked about as much yet as same-sex marriage, so not as many people have already made up their mind. So there's sometimes more room for us to help people make up their mind in support, because there's not yet so set opinions. So that's just one thing to share. And I mean, if you look at Ireland and Malta, for example, they are quite Catholic conservative countries too, and they managed to change their legislation around from no legislation to some of the best in the world. So I think, but yeah, it's of course always important to look at the local context, but sometimes there's a bit more room to maneuver around legal gender recognition than other topics that are also controversial, let's say. Just another question connected to what you have been just saying. Is there any European country that went through a referendum to adopt legal gender recognition legislation? No. No. Okay. Thank you. Yeah, prosim, Sandy. Dobar dan vsem, hvala za besedo. Jaz imam eno vprašanje, sicer je neke vrste kritika na pogovor, ki se je prej vršil med Noo in Evo, in je v prvi vrsti namenjen doktorici Zadravec, ampak hkrati pa vsem trem govorcem. In sicer, kakšen je pogled stroke na ta situacija, ki je bila prej dana kot primer, ko ne vem, oseba, ki pravno gledano ne več obstaja, mora zaradi spremembe spola prodati avto osebi, mislim, meni je to nekaj vrste paradoks kot študent mednarodnih odnosov in pač, ki sem pravo predelal, da nekdo, ki pravno gledano ne več obstaja, mora zaradi tega, ker pač zakon ne daje druge opcije, narediti nekaj tako absurdnega, po mojem mnenju, kot je to. Ja, to sem se zelo zavedala, da je bilo to povedano, ampak smisla komentirati, pa sem potem pozabila na to, hvala lepa, mislim, da je to popolnoma nemogoče, da se je dejansko zgodilo. Jaz se opravičujem, ampak tega ne verjamem, da je v tem primeru morala biti kakršne. Zato, ker ko se spol spremeni, se spremeni EMŠO in vse skupaj v matičnem registru. Vsi registri ostali so povezani z matičnim registrom. To se pravi, oseba je potem v trenutku v vseh registrih, ki so vezani na upravne enote, tudi v centralnem registru prebivalstva Slovenije, upisana z drugačnim spolom. Povezava se vidi in jaz tega nekako ne morem verjeti, da se je to zgodilo. Če lahko jaz dodam, ja. Ker sem bila takrat prisotna, ko mi je oseba to povedala, oseba je šla, se pravi, skozi pravno priznanje spola v Sloveniji, je dobila nov EMŠO, nov izpis iz matičnega registra, se pravi, nov rojstni list z novim EMŠO, z novim imenom, potem je dobila tudi nove dokumente, ker je zaprosila za novo osebno izkaznico, novo vozniško dovoljenje, nov potni list in vse ostalo, kar sodi zraven. Potem pa, ko je bilo, mislim, da je hotela ta avto nekako prodati, ali v glavnem prišla je v stik z osebo, ki prodaja avtomobile in ko se je izkazala svojim osebnim dokumentom in prinesla to pogodbo, na kateri je bilo pa še staro ime, ne, ni ta oseba verjela, da je ta avto dejansko od te osebe, ne? In potem so razmišljali, kaj narediti, in jaz verjamem, da takrat ta oseba, ki prodaja avtomobile, je naredila to, kar se je zdelo edino pametno, gremo čim prej zamenjati informacije na tej pogodbi, zato da bomo lahko uredili lastništvo avtomobila, in so pač to tako to naredila. Zdaj, ne, ta pogodba je v redu, ampak
Nekaj je mogoče, nažalost, sploh ne nažalost, ampak registracija avtomobila se ne opravlja samo na upravnih enotah, ampak tudi pri pooblaščenih servisih. Z mano so danes tri kolegice še iz dveh upravnih enot in jaz mislim, da se je mogoče ta nerodnost zgodila na enem od takih servisov, ker obe mi odkimavata, to je nemogoče, da bi se kaj takega zgodilo na upravni enoti. Kolegica pa je verjetno na tem servisu bila čisto, pač ni vedela, kaj ne naredi, namesto, da bi poklicala na upravno enoto, je verjetno pač nekaj naredila, ne vem. Ja, najbrž, zagotovo je najbrž bilo tako, zato ker ni bilo govora, da se je to zgodilo na upravni enoti, ampak da se je zgodilo pač v neki avto hiši, najbrž je bil to tudi ta pooblaščeni servis, ki to omogoča. Ne? Ampak zdaj mogoče ste nam podala rešitev, dokler smo še v tem trenutnem sistemu pravnega priznanja spola, če je transspolna oseba po postopku pravnega priznanja spola, želi zamenjati podatke na kupoprodajni pogodbi avtomobila, ne gre raje na upravno enoto, najbrž bo kolegice vaše in kolegi to znali profesionalno razrešiti. Ne? Tako. Hvala lepa. Yes. Can I add something? I think it's a really interesting example and it's not an exception, you know, that this happened in Slovenia. I mean, I, for example, had to sign myself permission to pick up a parcel at the post office because it was sent in the name that I use but that is not on my ID. So I wrote one in my legal name to my other name. I hereby permit you to pick up this parcel, and then I went to the post office and picked it up. So I mean, this happens time and again. I think the key is to have this system that somehow links the name change and the gender marker change automatically to all the other systems that you're using in the country. And in most cases, it should be linked so that unless the person needs to know that this person changed name and gender marker, they cannot see it. So for example, if you buy a car, it's not necessary for someone to see, okay, this changed. Unless you have a very specific situation that you describe. But in general, you know that the system is designed that only people for whom it's relevant can see there used to be another name registered for this person. But at the same time, we have to have a system where it is relevant, it has to be able to be registered like that. For example, if you think about healthcare, if you're a trans man and you have a male name and a male gender marker, when you access healthcare, you still need to access certain services that usually cisgender women access, such as like a pap smear, which is like testing for cervical cancer or something like that. So that is really a technical question that the government and administrative office together have to design a system that works in case to protect privacy, but also to show relevant information when you need access to services. So combination of these two. Thank you. Ja, doktor Roman Kuhar si pridržuje za pravico do še enega vprašanja, vsekakor, prosim. Imamo še, vsekakor, imamo še dovolj časa, hvala. Ja se upravičujem, ker sem sociolog in teh pravnih stvari ne razumem včasih dobro, zato bom zelo domače vprašal. Zdaj govorili smo o spremembi zakonodaje oziroma o nekih spremembah, ki bi bile potrebne na tem področju, da bi se to pravo priznanje spola lahko uredilo tako, kot bi bilo potrebno in da pri tem nihče ne bi bil diskriminiran. Zanima me, kater zakon je treba spremeniti, ima transakcija mogoče kakšen predlog v tem smislu, glede na to, da je bilo rečeno, da so možni različni pristopi temu. In tretje povezano s tem, ali je mogoče pa spremeniti samo pravilnik, ki ureja to področje in ni potrebno spremeniti zakona in ni potrebno, da bomo imeli še četrti referendum. Zanima me, kako zdaj to pravno urediti. Ali zakon, ali pravilnik in na kakšen način. Hvala lepa. Roman, jaz bi povabila Anjo, da se mi pridruži. Aha, boš tukaj. Aha, se pravi, ti bo Filip prinesel mikrofon. Aha, ok. Mogoče ne bo. Za humor je poskrbljeno, ne? Najprej odgovor, zakona ni. Zakona, ki bi urejal pač ne samo pravno priznanje spola, ampak tudi druga področja, ker
ti optimalni primeri te držav imajo en tak krovni zakon, ki v določenih primerih vključuje tudi interseksualne osebe, vključuje tudi ne samo pravno priznanje spola, ampak tudi ureditev, recimo, da je zdravniškega protokola itd. Takega zakona tukaj ni. In osebno, in transakcija pač tudi nekako to misli, misli, da če bi tak zakon bil, potem bi definitivno bil referendum. Glede spremembe, bi pa nekaj se lahko zelo hitro v bistvu zgodilo, pa bi večini, oziroma vsaj marsikomu v Sloveniji, ki je transpolna oseba, zelo koristilo, bi pa bilo, da bi se spremenil ta 37. člen, ki ga skozi omenjamo, pravilnika. Ne? To je podzakonski akt, torej zato ne bi bilo treba neke grozne razprave zaradi tega, ker ne gre skozi parlament. Tukaj pa prihajamo in to poskušamo načenjati in naslavljati zdaj že 2 leti, ampak dobivamo ves čas zelo podoben odgovor. Torej, nihče, nobeno ministrstvo se še ni opredelilo kot pristojno za to tematiko. Ne glede na to, da smo pred nekaj tedni, ravno z dejstvom, da je NOA v Sloveniji, želeli organizirati sestanek na Ministrstvu za notranje zadeve, ki udejanja ta zakon, je njihov odgovor ponovno bil, to ni v naši pristojnosti in so nas prijazno usmerili nazaj na MDDSZ. Jaz sem zato zelo vesela Bojanine povabila tudi na konferenco, ker vem pa, da ta teden sem ravno dobil pač mail vseh govorcev in sem edina oseba, kjer se končnica mojega maila ne konča za gov ali pa policija. Torej bojo vse te osebe, s katerimi moram v bistvu govoriti o tej temi in ki se nas zelo izogibajo, tam. Ampak, tak da, krasno bo. No pressure. Ampak, upam, da je to odgovor, no. Ja, pravilnik je tisti in minimalno, kar bi mi želeli samo spremeniti, je, da gre ven tisto, da je potrebno zdravniško potrdilo. Samo, da bi bilo osnovano na osnovi samoidentifikacije, kako bi se to uredilo, a to, da se pri notarju overi ali kakorkoli, to so potem že tehnikalije. Ampak ja, to bi bil tist minimum, ki bi pač omogočil, da ni diagnoze in da lahko dokumente zamenjajo, seveda v kontekstu še vedno binarnega spolnega sistema, pač vse osebe, ki želijo, ne glede na to, a vstopajo v medicinsko tranzicijo ali ne. Če lahko samo dodam, absolutno, Anja, prav imaš, zaenkrat sprememba pravilnika o izvajanju zakona o matičnem registru, da bi se vsaj izločilo to zdravniško potrdilo in da bi se osebam pač omogočilo, da z izjavo podajo oziroma se iz izjavo odločijo, kakšno spolno identiteto bodo imeli, s tem, da ni nobene potrebe, da bi se ta izjava dajala pri notarju, ampak absolutno samo izjava na upravni enoti. Že tak ali tak zdaj ni povezana sprememba spola z nobeno takso in tudi v prihodnje ni razloga, da bi bilo. Če bi pa želeli našo EMŠO spremeniti in potem uvesti spol X, potem pa je potrebnih kar sprememba številnih zakonov. Ne, zakona o matični številki in tako dalje, ampak vse se da, če se hoče, sigurno. Hvala lepa. Zdaj vmes je dvignil še roko dr. Tiran Steinpihler, potem pa dam besedo še vam, gospod Hanžek, potem pa bomo zaključili s tem delom. Hvala. Hvala, Eva. Zgolj nekak razmišljanje. Super rešitev, ki jo je Anja pravzaprav zdaj lepo vzela, zelo enostavna sprememba pravilnika. Ampak za bolj sistemsko rešitev, mislim, da je bolj ali manj jasno, da potrebujemo spremembo zakonodaje. In tle imajo v bistvu nekak pravni argumenti zelo omejeno vlogo. Ne? Mogoče z eno izjemo. Ali je, in tudi delno vprašanje pravzaprav za panel, kdo razmišljal o tem, kar se je izkazalo za vsaj delno uspešno pri urejanju partnerskih skupnosti, istospolnih, se pravi strateška litigacija, dostop do ustavnega sodišča, ki med drugim, vsaj po spremembi ustave, če po, ko bi enkrat prišlo do takšne odločitve, v primeru, da bi bila seveda ugodna, ima posledico tudi glede tistega, o čemer smo se zdaj dolg časa vrteli, referenduma.
odločitev ustavnega sodišča, ki bi rekla, da gre na tem področju za kršitev ene od temeljnih človekovih pravic, je namreč razlog, zaradi katerega je mogoče referendum tudi omejiti. Razmislek samo. Hvala lepa, dr. Steinpichler. Anja, bi mogoče ti za začetek želel komentirati ali prepuščam panelu? Ja, bi kdo iz panela želel komentirati? Ja, ok, hvala Anja. Ja, definitivno se zavedamo in tudi pač izkušnje LG teme in aktivizma so pač prikazale, da definitivno je bilo na tisti temi premalo litigacije, ampak tu je pa ena ključna zadeva, kjer pa, ki pač omejuje realnost tega, no, je pa, da nimamo zaenkrat osebe, ki bi želela v to. Ja. Večkrat seveda razmišljamo o tem, zavedamo se pomena tega, ampak to je ta realnost, ki pa je pred nami in mislim, glede na vse povedano, se ne čudim, da je realnost takšna. Hvala lepa. Še gospod Hanžek. Hvala lepa, zelo kratek bom. Jaz sem sicer načelno absolutno za to, da so človekove pravice v celoti morajo reševati in sem za kakšne postopne načelno proti. Ampak vseeno, včasih je pa le stvar, ali se nekaj vsaj delno rešuje, ali se pa nič ne rešuje. In zato sem jaz tudi prej začel z vprašanjem referenduma. Zdaj ste mi dali krasen predlog, razen to, da vam noben ministrstvo ne odgovori. Glejte, jaz sem poslanc in se vam zdaj tukaj le ponujam. Pripravite poslansko vprašanje, ga bom takoj dal vladi. Vam lahko seveda ministrstvo vas vleče za nos, mene kot poslanca pa ne sme. Poleg tega, ne samo kot poslanca, pa povejo, da sem zelo sitn, kadar mi nič ne odgovorijo. Hvala lepa. Hvala lepa. Takole, zdaj res samo, če je še kakšen zadnji komentar, tudi mogoče z vaše strani. Potem bi se jaz zahvalila najprej vsem govorkam, govorcem, Ani Grm, Novi Kozenkampu, prevajalcu Janu Lonzariču in doktorici Bojani Zadravec, ter vsem vam, ki ste prispevali svoje vprašanja in komentarje. Sledi odmor s pogostitvijo, ki pa ni samo odmor s pogostitvijo, ima zelo pomembno funkcijo. Funkcija tega odmora je tudi, da se pogovarjamo naprej o stvarih, o katerih smo se zdaj pogovarjali, da stkemo neke stike, da razmišljamo o tem, kako lahko skupaj pristopimo k reševanju, o vsem, o čemer smo danes govorili, tako da bi vas prosila, da res ostanete in se nam potem tudi pridružite ob 12:30 na zelo pomembni panelni razpravi o tem, kako mlade transspolne osebe doživljajo vstop v šolski sistem in celotno šolanje, pa potem tudi, kako doživljajo neformalno izobraževanje. Tako da, zdaj, če jaz prav razumem, je v avli postavljeno to, tako, je. Vabim vas pa potem res nazaj ob 12:30, da se nam spet pridružite. Hvala lepa. Moja linija besed. Mi se zdaj najlepša hvala, ker ste delila z nami izkušnje, pa mogoče lahko s svojimi sogovornicami na moji levi strani. Zdaj gradimo na tem. Bom začela z vami, doktorica Milica Antič-Gaber. Vi ste predavateljica obče sociologije, sociologije spola na filozofske fakulteti. Vaši raziskovalni interesi so recimo ženske študije in feministična teorija, feministična politična teorija, ženske v politiki, spol in globalizacija, spol in nasilje. Se pravi, ta spol se zelo veliko pojavlja pri tem vašem strokovnem delu. Imate pa tudi seveda dolgoletne izkušnje s poučevanjem. In če zdaj presedlam na sebe in izhajam iz svoje izkušnje, jaz sem tudi imela kar precej znanja o transspolnosti, ne? Ampak potem, ko pa se v praksi srečaš z mlado transspolno osebo, sem pa jaz imela malo težave, ker stvari sem vedla, ampak sem vse delala velike kikse v praksi. Ne? Kar nekako mi ni poštekalo, da če to teorija pravi, zakaj tega ne spravim v prakso.
Zdaj pa me zanima, a imate vi kakšne izkušnje s tem in, in kakšne so? Pa mogoče, če smem začeti s nečim drugim. Vsekako. Se mi zdi prav, ker ste se drugi razkrili tukaj, da je prav, da se še jaz razkrijem, saj na nek način. In povem, kakšno je moje ozadje, ki me je pripeljala do tega, da se to pogovarjam s Polom. Morda je zanimljivo, da se da sploh kakšne stvari pojasniti. Rasla sem na Jesenicah, moji starši so priseljenci, delavski razred, tako da sem bila torej, v svoji mladosti na nek način večkratno v deprivilegiranem položaju. To, da pač ne, sem izhajala iz take družine, me je na nek način opredeljevalo in ves čas sem nekako čutila to, da ne sodim čisto zraven, ne? Da ne sodim, da ne spadam čist med vse tiste, ki me obkrožajo. Doživela sem tudi to, da so moj priimek, takrat prvi očetovski anti-č, spremenili v anti-č, trdi, za kar sem se morala posebej postaviti šele v srednji šoli, ko sem bila mačkem bolj upogumljena za to. In potem, če se malo navežem na moja dva, vidite, kaj se mi dogaja, predgovornika, tudi jaz sem občutila neke vrste poglede in mnenje in občutke, da nisem čisto prava ženska, čeprav sem čist normativna, nisem nekako spadala v tisti pričakovani tip ženskosti v srednji šoli, kjer se ženske atributi že tako dobro postavljeni na prave dele telesa. Bila sem suha, predvsem bolj suha, kot sem zdaj, ker sem še vedno, in sklicali so me gliste zaradi tega. Tako da na nek način skozi vso to svojo zgodbo, ker sem vedno spadala v neko tako marginalizirano skupino, se mi zdi, da se mi je ta občutek za to, da so predvsem ženske marginalizirane, razvil potem še v tistem delu študijskega procesa na univerzi, ker sem bila ena redkih, ki se na predavanjih enega zelo dobrega, sicer zelo priznanega profesorja, antropologa, ko je običajno zasolil svoje predavanje še s kakšno prigodo na račun žensk in ženskosti, nisem smejala, takrat sem se pa vprašala, kaj zdaj narobe, ali z mano, ali s kom drugim. Ne? Skratka, tako nekako sem skozi svoje življenjske izkušnje pridobivala to občutljivo za vprašanje spola, s katerim sem se potem torej kasneje tudi strokovno in raziskovalno ukvarjala in res je to, kar pravite, tukaj je cele vrste mojih študentov, Bog ve, kako me bodo od zdaj naprej gledali in poslušali in sprejemali in študentk seveda, se je ta moj občutek za spol in enakost spolov razvijal in to vključujem čisto vse predmete. Jaz verjamem, da mnogim to tudi preseda. In vidim tudi zavijanje z očmi, če že pri uvodu v sociologijo, pri kakšni temi navežem na spol, se reče, spet nam teži, a ne? Res ni treba povsod to pritikati. Jaz zelo verjamem v moč izobraževanja. Tukaj sem naslednica ene velike ženske, ki je na to temo pisala v zgodovini, Mary Wollstonecraft in seveda moje mame, ki je vedela, da moram iti v gimnazijo in ne v neko srednjo šolo za to, da iz sebe kaj naredim. Ampak tudi izobraževanje, tudi vednost, tudi znanje ima svoje omejitve in seveda tudi meni se dogajajo kiksi in leto se mi je zgodil. Ob vsem mojem znanju, ob vsej moji občutljivosti, tudi zato sem to zgodbo povedala, se mi zgodi, da zgrešim, se mi zgodi, da nekoga predisponiram, ne, da nekomu določim spol in se ne vprašam, ali to smem in ali se pri tem nisem zmotila. Skratka, ne, jaz vem, da je podlaga za naše delovanje in neseksistično in nediskriminatorno ravnanje zagotovo je znanje, vendar ob vsem tem pa seveda moramo se zavedati še nečesa drugega. Moramo biti občutljivi za to. Ne? Ni dovolj vednost. Jaz pri mojih študentih, študentkah vidim, da mi dosti krat odgovarjajo po tem, kar oni mislijo, da jaz hočem slišati. To slišim tudi in berem na raznih forumih. Ne? Seveda mi to ni všeč. Ne?
bi rada včasih tudi, da mi izrečejo nekaj takega, s čimer se jaz absolutno ne bom strinjala, zato da lahko to recimo potegnem ven in izpostavim in se o tem začnemo pogovarjati. Skratka, vednost je podlaga, ampak tudi jaz se moram marsičesa v neformalnem svojem, neformalnem izobraževanju naučiti in iz skupnosti, trans skupnosti v Sloveniji sem se jaz veliko naučila. Tako da hvala vsem, ki ste me podučevali. Ste rekli, da ste v bistvu črpali to svojo senzibilnost in znanje tudi iz lastnih izkušenj. Kaj pa recimo vaše kolegice in kolegi na fakulteti, mogoče celo vodstvo fakultete, vodstvo univerze, koliko podpore imate pri tem, da ustvarjate neko okolje, ki bi bilo, ki bi v bistvu priznalo legitimnost tudi transspolnim osebam, ne? Če pridejo z nekim predlogom k vam, koliko je podpora pri drugih kolegicah in kolegih vodstvu, ker sami najbrž vsega ne morete zgraditi? Bom spet šla malo zgodovino. Pri nastajanju in vnašanju teh vsebin v predmetnik na moji fakulteti, torej na filozofski fakulteti, moram reči, da sem imela kar polno razumevanje. Prvi, ki me je povabil, da sem ampak zdaj govorim za spol, ne, za širše področje. Na temo spola predavala je bil dr. Iztok Saksida, že v zgodnjih 90-ih letih sem imela neko serijo predavanj pri njegovem predmetu, potem sem imela nekaj časa, neke izbirne predmete in potem moram reči, ko sem predlagala, ko sem doktorirala in predlagala, da se predmet sociologije spola unese v torej kurikulum, program sociologije na moji fakulteti ni bilo odporov, celo kar precejšnje razumevanje. Tako da jaz moram reči, da na samem oddelku imam polno razumevanje, zato se je lahko tudi, a ja pa še to moram reči seveda, ko se je delala bolonska reforma, sem bila predstojnica oddelka. Ne? To nekako pove o tem, da tisti, ki ima vzvode moči, lahko naredi več kot tisti, ki jih nima, seveda. Tako da na oddelku je ena zgodba, na fakulteti je pa druga zgodba. Ko smo uvajali interdisciplinarni študijski program ženske študije in feministične teorije, prav tako v 90-ih letih, na drugi stopnji, smo imeli celo vrsto problemov, da smo do tega programa prišli. No, ko se je naredil ta prodor, je bil nekako lažje doseči tudi doktorski. Ampak samo ta krovni, širši program študij spola. Moram pa priznati, da na drugih, nekaterih drugih oddelkih, na katerih bi jaz pričakovala, da bi se to predmetno področje razvijalo, torej, predvsem mislim, da, je to, da so to programi na oddelku za psihologijo in na oddelku za pedagogiko, tam jaz vidim, da tega razumevanja ni pripoznana ta potreba, da bi se to predmetno področje tam razvijalo. Ob tem, da v vsakdanjih praksah, na področju, kjer odločilno lahko vplivajo predvsem psihologi, pa tudi pedagogi, imajo pa veliko večjo moč kot mi sociologi in polje sociologije in sociologinje. Ne? Skratka, ne vem, če pogledate vse te državne komisije ali pa razno razni inštituti, svetovalnice in tako naprej, tam v glavnem želijo imeti nekoga iz področja psihologije. Ne, ne na sociologinje, ki se ukvarjamo s področjem spola. Nikoli nisem čutila, da bi bila ta potreba izražena. Da ne govorim o področju, celotnem področju pedagogike, ne, ker se vzgaja, ker se izobražuje bodoče učitelje, učiteljice. Ne. Tam se mi zdi, ali pa pedagoške svetovalce, svetovalke, tam se mi zdi še toliko bolj potrebno, da se to področje razvije. In ko sem pred kratkim govorila z prvim imenom razvojne psihologije v Sloveniji in sem mi to tej profesorici tudi rekla, se lahko razkrijem ime, profesorica Ljubica Marjanović Ume, ki je sicer osebno tem stvarem naklonjena, mi je razložila, da pač na njihovem oddelku do tega ni prišlo zaradi cele vrste razlogov, ki so se upadli in seveda so zamudili to priložnost, da bi to predmetno področje dali v svoj program.
Zdaj, če se zaključim samo še s tem, transspolnost je nova tema. Ne? Jaz sem komaj dosegla neke stvari, da smo se pogovarjali o tem, da niso samo moški in ženske, ampak so moškosti in ženskosti in tako naprej, da je tukaj pluralnost. Transspolnost je nova tema in mi jo pokrivamo pri predmetu, ki ga imam jaz in predmetu, ki ga uči profesor Kuhar, sociologija spola in spolnosti, pa tudi pri uvodu v lezbične gejevske študije, tako da kar nekaj pokrijemo ne, tega. Moram pa priznati, da sem tako na robovih od svojih kolegov in kolegic na neformalno slišala, da preveliko težo dajem identitetnim politikam. Tako da, to pa je to. Najlepša hvala. Ste mogoče dali fino istočnico za naslednje vprašanje, ki ga namenjam tebi, Urša. Jaz te bom tikala, ker se poznava. Glede na to, da je že doktorica Antič Gabor omenila, da na pedagoški smeri ni veliko govora o spolih, o transspolnosti, o tej raznolikosti, ne? Ti si pač šla skozi to izobraževanje, imaš dolgoletne izkušnje s srednjošolskim poučevanjem. V srednji šoli je še ta osebna okoliščina, da osebe doživljamo, smo doživljali tudi pritiske strani vrstnikov in vrstnic, da zdaj, glede na pogovori, ki sem jih jaz imela z osebami, ki so transspolne ali pa lezbike in geji, v tem času te osebe doživljajo še dodatne pritiske, ker se iščejo, ne? Ker nekako odstopajo od te pričakovane norme heteroseksualnosti, cis spolnosti. Kaj ti kot profesorica bi lahko naredila, da bi se osebe, ki so recimo transspolne, počutile nekako vključene, sprejete, priznane v tvojem razredu? Ali pa na šoli, sej? Dobro, jaz lahko izhajam iz sebe in svojega puka, ne. Lahko pa malo še delim glede kolegov in kolege, kako je Milica povedala. Zdaj ene stvari počnem zadnje čase, kot se pač vedno več se izobražujem na tem področju, ker se tudi sem obkrožena z ljudmi, ki se s tem ukvarjajo. Ena stvar, tukaj so sicer dve moji bivši dijakinji, ne? Tega ni bilo takrat, ker se jaz tudi učim. Prvič, ko pridem v razred, ko me vidijo, oni imajo vsi nekaj imena. Ne? In jaz jim prva stvar, ki jim rečem, da lahko pač napišejo ime, ki želijo uporabljati in jaz bom to ime uporabljala, ne glede na to, kaj piše zdaj meni v rodovalnici in itd. Druga stvar, ki jim rečem, je, da lahko tudi, da naj mi povejo zaimek, ki želijo, da ga jaz uporabljam. Zdaj, če v praksi to povem, da bi kdo povedal zaimek, ki ne sopada z spolnim izrazom in spolno identiteto, se mi še ni zgodilo. Je pa bilo, da je enkrat ena dijakinja izbrala drugo ime. To je tako iz prakse, no. Ampak vseeno, jaz mislim, da tudi če noben ne pride in noben nič ne reče, vseeno vidijo, da jih nekdo, da se nekdo zaveda, da obstajajo. No. Zdaj, z druge strani, jaz pač učim angleščino in tukaj imam k sreči odprte roke, ker je angleščina tak predmet, da so teme pač življenjske, vse živo, kar obstaja, to je v angleščini in to je ta moja prednost, da lahko jaz pa pač izhajam iz sebe in iz tega, ker se mi to zdi pomembno in ker pač cenim raznolikost in družba in itd. In pač od vseh teh tem, ki mi delamo, vedno poprašujemo norme. In pač, če se lahko navežem na Milico, jaz tudi upam na to, da se bo kdaj nekdo pojavil, da bo se ne strinjal z mano in da lahko potem pridemo nekako do česa več, da mogoče saj, če že ne sprejmejo, saj probajo razumeti. Ne? Torej, s tem, da pač tudi s tem se mi zdi, da ko jim dam možnost, da te nenormativne stvari vključimo v pouk, se oni zavedajo, da saj jaz razumem, da imajo različne identitete in da lahko, če ne, drugi so pri meni slišani. Ne? Zdaj, če dam par primerov iz prakse, doskrat se mi je pa že zgodilo, ker pač take teme odpiramo in pač, če vam dam za primer, da se lahko predstavljate, na primer tema angleščine relationships. Kaj božga kot relationships, ne? In potem tukaj lahko vključimo absolutno vse in jaz pač inzistiram na tem, da vključimo vse in pač se zgodi kdaj, da se kdo
želi kregati, ampak ponavadi to njihovi argumenti niso baš tehni, tako da to ni dolgotrajen proces. In k sreči, ker učim v Ljubljani, se mi zdi, da je večina dejakih včasih več informirana od mene, kar je seveda več kot pozitivno. Se pravi, ker pač s take teme odpiramo v razredu in to doskrat pridejo pač osebno k meni, če lahko se pogovorijo. In potem je že prišlo v glavnem dijakinje, no, če jim lahko rečem dijakinje, ker imajo neko osebno stisko, pa so trans, pa so bi, pa so gej, pa so lesbijen, pa pridejo, pa se enostavno, oni sam želijo, da jih nekdo sprejme, nič drugega, ne. Oziroma, da nekdo razume, ne. Naj njihova prva izjava je vedno, meni so všeč punce. In jaz pač, ja in. In potem je to vse, kar one rabijo, ne. Potem govori in potem eventually gre, ne. Ampak posledično, no ne, nisem tako mislila, mislila sem, da pač zadovoljna odide, no, s tem, da ima mečken občutek sprejetosti, varnosti itd. Ne? In tudi potem vidim, da se potem te stvari širijo v razredu, ker potem vidim, da je, če je ena prišla do mene, potem naslednji teden bo že druga prišla do mene, potem tretja in pa že v celom razredu, če ne večina, veliko njih, ki bo izpostavljala te teme, ne bo jih strah reči gay, lesbijen. To mi je bil en tak fascinanten primer, če lahko dam še en primer iz prakse. Prvi letnik, delamo besedišče, besede na boj, naprimer binoculars, bilingual, in potem jaz namenoma, ne, no, pa še kakšna beseda na boj. In potem ena dijakinja takole sramežljivo dvigne roko, reče, pa jaz poznam eno besedo, ampak jo ne smem izgovoriti. In seveda, jaz sem videla, da je to beseda bisexual in se potem zaderem po celom razredu, a bisexual, you mean? In potem, recimo, že sem ta mali, tak, ne vem, moj prispevek, kakorkoli bi temu rekla, je bil dovolj, da je ta punca potem čez dva meseca imela predstavitev in razlagala o genders in je še meni povedala stvari, ki jaz nisem vsega videla, ne, tako da. Več takih primerov je, ne vem, potem imam, imajo predstavitve, pač, jaz se zavedam, da je to moja prednost, ker je angleščina tak predmet, da nimam, mislim, imamo določene teme, ne, ampak če je tema society, ne, lahko se predstavljate, kaj lahko se vključim, ne. Če je tema travels, lahko tudi vključimo vse, kar je pač nenormativno, ne vem, naprimer, tudi begunce, begunke, etc., ne. Tako da to je prednost, ne. Ja, ta drugi primer, naprimer, ena dijakinja si jo je izbrala feminizem za govorno predstavitev in potem pač v navadi je, da mi pošljajo po mailu zaradi tega, da malo pokomentiram, pogledam, da pač dobijo nek feedback, da vidijo, če je v redu. Tudi ne samo zaradi vsebine, zaradi slovničnih zadev, besedišča itd. In je ta dotična dijakinja uporabljala, opisovala samo cis ženske. Ne? In cis ženske, vse sem prav povedala, ne? Ja, ok. In potem se mi samo pač pod komentarje tako zraven, da mogoče bi razmislila o tem, da bi dala še trans ženske pa nebinarne osebe, ne, ki tudi paše not. Potem jim včasih kakšne linke prilepim, naprimer ta Everyday Feminism, ima zelo dobre članke in potem moram reči, k sreči so zelo dojemljive in sprejemljive in včasih še pridejo, vprašajo, tako da jaz moram reči, da imam večino malo dobre izkušnje. Jaz mislim, da bom šla še enkrat v srednjo šolo in bom zahtevala tebe za učiteljico angleščine. Če se sam navežem, Milico, ki je omenjala kolege in kolegice, pač nažalost to ni idealno. Ne? Že, če sam govorim za moje so anglistke, da tako rečem, ne? Že tukaj, ne? Če ne drugje, potem na končnih izpitih
se takoj vidi njihovo razmišljanje, njihova osebina, medtem ko one govorijo o man and woman, a couple, ki grejo meni lase po konc, ne, one se strinjajo in kimajo. Ne, tako da, pa tudi na ravni šole, jaz mislim, da premalo, premalo ljudi se ukvarja s tem temami. So določene kolegice, ki so seveda pedagogika, psihologija, to moram pohvaliti, to se res ukvarjajo in govorijo o teh temah in to je res pri nas pozitivno, ampak mogoče z mojega vidika, recimo svetovalna služba, jaz iskreno bi rekla, da pri nas zakaže po celi črti, ker pridejo k meni. Ne? Medtem, ko so one recimo tam s tem namenom, da bi pomagali. Ne? Imamo tak banalne primere, ne? Se ne bom do menega imenovala, ampak ta primer mi je tako nesmrten, ko je prišel en dijak, mislim, da je bil drugi letnik, to je meni njegova razredničarka zlagala, da ne bo hearsay. In je pač on se je razkril, da je gej in potem so pač imele pogovor s svetovalno delovko razredničarka in njegova starš, mislim, da je bila mama, ne? In je bila slavna izjava, da je mama vprašala, če je zdaj njen sin gej, ker je krma fanta in je naša svetovalna delovka, ki imala. Tako da to so tudi takšni primeri. Ne. Tako da pač jaz mislim, da je tako kot v družbi. Ne. Maš plus, imaš minus. Ne. Kaj pa vodstvo fakultete? Zdaj si omenjala svoje kolegice in šole, se upravičujem, srednje šole. Zdaj si omenjala kolegice in kolege, tako eni vsekakor ja, so dojemljivi, senzibilni, skušajo vključevati različne teme, ustvarjati varne prostore. Kaj pravi vodstvo fakultete? Šole. Vodstvo šole, ja. Pri nas je vodstvo šole ena oseba, ne. Pač glavna oseba, ampak k sreči, ne, naš ravnatelj nima ne homofobnih, ne transfobnih, nobenih takih pripričanj, tako da, ker če bi imel mene tukaj danes ne bi bilo. Ker je on mogel potrditi mojo odsotnost, ne. Tako da k sreči imamo tudi ta pozitiven vpliv čist vodstvo šole, ne. Ampak spet to je vse na osebni ravni, čisto odvisno, kdo je, ki je na kakšni poziciji, tako kot je Milica prej omenjala, pozicija moči. Ne. Najlepša hvala, Urša, to je bilo zelo informativno, pa bi potem nadaljevala s tabo, Katja, da se premaknemo iz tega formalnega izobraževanja še na neformalno izobraževanje. Ti si že kot študentka socialnega dela, pa zdaj kot socialna delavka in magistrska študentka sodelovala pri različnih projektih, ki se ukvarjajo z neformalnim izobraževanjem, pri različnih društvih in nevladnih organizacijah, tudi Zavodu Transakcija, pri Društvu informacijski center Legebitra. Jaz vem, da ima neformalno izobraževanje neke svoje zakonitosti, da je na nekih točkah veliko bolj fleksibilno kot formalno izobraževanje, ampak vseeno, ne. Kako poskrbeti, da, kako ti poskrbiš, da so osebe v neki skupini, ki se je priključila neki neformalni aktivnosti, vključene, ne glede na to, ali veš, da so transspolne, ali tega ne veš? Ja, lep pozdrav še z moje strani. Jaz bi začela predvsem s tem, da meni pomaga, da pristopam k ustvarjanju raznih izobraževanj in delavnic predvsem z miselnostjo, ne glede na to, kjere osebe bojo na tej delavnici, ne glede s kakšnimi osebnimi okoliščinami, da pač moram biti pozorna na čim več aspektov. To, da so transspolne osebe v skupini delavnice, ki jo bom imela, ne sme biti pogoj, da bom vključila perspektivo spolov, da bom vključila trans perspektive in tako dalje. Mislim, da se moramo pač, že ko ustvarjamo neke delavnice, seveda z neformalnimi metodami, ki so bolj fleksibilne, pač zavedati tega. Kaj meni pomaga? Meni pomaga neko predhodno znanje o tem, kako so to družbeni konstrukti, o tem, katerim sistemom koristijo, kdo ima od tega korist, kdo nima. Meni osebno to znanje ful pomaga, da iz tega znanja tudi gradim za oblikovanje raznih metod, za delavnice, za izobraževanja. Zato, da vem, kje dati poudarke, kje ne dati poudarkov. Zato, ker meni se velikrat zgodi pri vodenju raznih delavnic, ne vem, 80% stvari načrtujem, 20% stvari probam delati spontano v trenutku, zato da se ne ukalupam preveč in da v paniko ne padem, kaj gre kaj drugačko, ker sem planirala. In potem, ko si pustiš nek manevrski prostor, velikrat deluješ čisto po tistih prvih instinktivnih naučenih vzorcih.
ki jih imaš, ki pa so 90% vsaj pri meni normativni. In zato si vedno, tudi ko delam delavnico, vedno prej vzamem čas, da premislim, kaj vse bi lahko delala instinktivno, kaj vse bi, na kaj vse moram biti pozorna, da se mi v teh 20% ne zgodi. Ja, potem so pa, tako kot je tudi že Urša rekla, te neke osnovne stvari, kot so uporaba zaimkov na začetku delavnice, ne glede na to, kjer osebe so v skupini in seveda, da tudi jaz podelim moj oseben zaimk, moj ime, ki ga uporabljam in tako dalje. Jaz ne začnem razlagati, zakaj je pomembno uporabljati zaimke, ampak pustim, če kakšna oseba to prevpraša, da potem razložim, zakaj sem to vključila v predstavitev. Zato, ker se mi zdi, da je nekak dvorezen meč, ampak po eni strani nočem tega preveč izpostavljati, kot ker poglejte, to je nekaj posebenega, kar zdaj tukaj delamo. Zato, ker se mi zdi, da bi to mogli biti vsako izobraževanje, vsako neko skupinsko delo vključeno. Pa po drugi strani seveda, če nekdo vpraša, se mi zdi pravilno razložiti. Potem ja, to, kar smo že vsi omenjali, da nekih stvari ne predvidevamo, da se naučimo vprašati, da ni nič narobe s tem, če vprašamo. Nekako tudi se mi zdi, da je čez celo izobraževanje sveja, čez katerega sem tudi jaz šla, osnovna šola, srednja šola, fakulteta, v nas tudi naučena ta neka avtoritativna moč vodje, od kjere sem tudi pol jaz mogla vsaj deloma pač probati odstopati oziroma izstopati, ko vodim delavnico. Nekam sem šla zdaj s tem. Nekam, nek cilj je imel ta stavek. Ne, ja. Ja, pač, ja, točno, ja, sem je šel ta stavek, da odstopam od te moči, ko se ne bojim vprašati določenih stvari. Zato, ker velikrat je oseba kot vodja postavljena v neko situacijo, kjer mora imeti končne odgovore, kjer mora podajati ultimativne resnice, kjer ne sme biti v dvomu, kjer mora vedno delovati zelo prepričljivo, ne tako, kot sem jaz zdajle delovala. In pač ja, da se nekako, da sem tudi sama pri sebi ful časa rabila za to, da sem si rekla, ne, v redu je, če vprašaš, nič ni narobe s tem, preveri stvari, tudi nič ni narobe, če zgubiš avtoriteto, lahko se o tem pogovorite, še zmeri lahko deluje delavnica. Ja, kaj še delam, tako čist praktičen, utipljiv primer, mislim, da tudi veliko ljudi v tej sobi in tudi izven je to že uporablja, da ko naslavlja skupino, jo naslavlja v ženski slovnični obliki, tega tudi posebno ne razlagam, razen če ljudje vprašajo in do zdaj se mi je na 95% delavnic zgodil, da se je kdo uprl temu, da so se ljudje zoprstavili temu, da poglejte, imamo tudi moške v skupini. In pol jaz pač vedno probam razložiti oziroma razložim, da jaz uporabljam žensko slovnično obliko ne zaradi tega, kjer kakšne osebe s kakšnimi spolnimi identitetami so v skupini, zato ker pod prvo bi potem to predvidevala, takoj, ko bi vstopila v skupino, in pod drugo zato, ker to uporabljam zato, da preuprašujem čist patriarhalnost v jeziku in ne glede na to, s katerimi osebami govorim. Ja, to je to. Prav, tukaj gre za veliko... V bistvu gre za stalno preopraševanje, ne? Ni absolutnih resnic, ni nekih sidrišč, vedno si v nekem fluidnosti, vedno se vse preoprašuje, ne? Bom izhajala spet iz sebe, včasih je to tudi zame, z vsemi svojimi cis-spolnimi, heteroseksualnimi, belimi privilegiji vred, je tudi za mene to zelo, zelo težko, ker sem bila socializirana v to normo, ne? Vse te norme, ki obstajajo in se mi zdi, da je fino, da imamo nek podporo. Kje dobiti podporo, ko stalno preoprašuješ norme, ko skušaš to tudi nekako podati drugim ljudem, mladim ljudem, kje dobiti podporo, da se sama oseba potem, recimo ti, kot mladinska delavka, ne sesuješ na neki točki. Zdaj predvidim, da se sesuvaš, ampak izhajam iz sebe jaz, ko sem se sesuvala. Hvala. Ja, probam se ne sesuti lih tam, lih takrat. To je res. Na tem delam. Kje dobim podporo? Ja, lahko na tej točki tudi, se tudi meni zdi prav, da pač povem nekaj osebnih okoliščin, tudi pač spet mi je to nek dvorezen meč. Po eni strani bi rada izpostavila to, ker se mi zdi, da je bilo to, da moja spolna usmerjenost ni
ni normativna, da sploh ni, niti ne paše v krog LG, niti ne paše v krog hetero, mislim, da me je to spodbudilo, da sem se začela s temi temami ukvarjati. Po drugi strani se mi zdi to rizično izpostavljati, ker bi potem ustali to na neki platformi, da samo osebe, ki imamo neko nenormativno spolno, nenormativno okoliščino, se pa ukvarjamo s temi temami. Definitivno to ni res, mislim, da bi se mogli vsi ljudje ukvarjati s tem. Ampak ja, tudi zaradi tega mislim, da imam, ali pa vsaj od začetka sem imela več stika tudi s transspolnimi osebami. Tudi z osebami, ki presegajo cispolno normativnost. In jaz dobim za moje delo največ podpore ravno tam. Največ podpore ravno od prijateljc, prijateljev, nebinarnih oseb. Ko poslušam njihove zgodbe, ko poslušam njihove inpute, ko ne vem, sestavljam delavnico, pa se tudi pogovarjam s temi osebami, kaj, kako. Veliko podpore sama dobim tudi iz strokovne literature, vem, da se to sliši dolgočasno, ampak jaz sem tam dobila ful enega znanja, s katerim pol sem lahko operirala. Tako da to dvoje, no. Pa razna strokovna srečanja, okrogle mize in tako. Mislim, da dobim ful nekih argumentov, ful nekih stvari, s katerimi lahko pol jih modeliram v razne delavnice, v razne izobraževanja. Vsekakor najbrž veliko teh praktičnih primerov, ki si jih povedala, lahko se prenese tudi seveda v formalno izobraževanje, vsaj v nekatere dele. Bi se pa zdaj spet osredotočila na vaju, Mark in Ani. Tudi vidva se udeležujeta aktivnosti neformalnega izobraževanja in mogoče imate zdaj vidva tudi tak nek zelo poseben pogled v to, kakšna je razlika, če sploh kakšna, med vajno izkušnjo s formalnim izobraževanjem in pa s tem mladinskim neformalnim izobraževanjem. Pa mogoče, Mark, v tem krogu ti začneš. Super. Okay. V bistvu, kar se tiče neformalnega izobraževanja, sem jaz vključen v nevladne organizacije, ki se ukvarjajo primarno s pravicami LGBT plus oseb, kar pomeni, da je pač to okolje veliko bolj sprejemajoče, kot je bilo formalno izobraževanje kadarkoli. V bistvu, prvič, da se mi je zgodil, da me je nekdo za zaimke vprašal, je bilo, ko sem stopil na Legibitro. In to prvič, ko sem stopil na Legibitro, me je ena oseba vprašala, katere zaimke uporabljaš. In sem bil tak, ojoj, kaj li pa zdaj rečem, ker pač se mi eni ogromno stvari v glavi dogajali. In pač na podlagi tega sem jaz potem začel se, nekako tudi takrat sem začel spraševati, kdo se v Sloveniji ukvarja s transspolnostjo in tako. Takrat pač še nisem se tukaj ukvarjal svojo spolno identiteto, ampak sem se potem posledično začel odkrivati, kaj me je tukaj žulilo vsa ta leta. In v bistvu sem ogromno podpore dobil in tudi ogromno prijateljev. Kar se tiče neformalnega, bi lahko še izpostavil, v bistvu sem bil udeležen zdaj nazadnje. V Španijo smo šli na eno izmenjavo in smo šli k eni gostila nas je organizacija, ki pa ni bila LGBT friendly oziroma se ni ukvarjala izključno s tem in nas je bilo zelo, zelo strah, kaj se bo zgodil. In v bistvu, kar se tiče organizacije, bo sicer Katja bolj povedala. Prosim. V bistvu, kar se tiče udeležencev, je bilo potem, ko smo pač naredili določene aktivnosti in smo tudi povedali, je bilo veliko boljše, tako da pač ljudje so nas sprejeli, ampak še vsejen smo šli mi z nekim strahom tja. Ne. Medtem, ko tukaj, če gremo do neke organizacije, ki vemo, da bomo ok, da smo na varnem, se ne tukaj ukvarjamo s tem. Ok. Ja, okay. Bi ti nadaljeval, Ani, prosim? Sure. Jaz se različnih neformalnih prostovoljskih aktivnosti odlažujem v bistvu že odkar vem za sebe. Začela sem v bistvu z Rdečim križem, z društvom za razvijanje prostovoljnega dela, tudi neka predavanja strani društva Ključ. Pač skratka, ogromno nekih stvari, ampak
Nikoli ni bilo takih momentov spoznanja, kakor so bili recimo v prvatnem stiku z Legbitro, v prvatnem stiku z transakcijo. Ker šele takrat je bil vsaj za meno tisti moment, wow, jaz sem lahko karkoli hočem, da sem. In to je nekaj najbolj liberating, kar se mi je zgodilo v življenju, da pač ne rabim biti to, kar ljudje hočejo, da sem, oziroma kar je nekak zapovedano z našim rojstvom, da moramo biti in da moramo ustrezati nečemu, da pač ne, da sem pač lahko to, kar sem in da je to popolnoma legitimno in popolnoma v redu. In to je pa nekaj, česar jaz osebno nisem dobil popolnoma nikjer druge. Nikjer druge. Pač tuk varnega prostora, tuk podpore, tuk znanja in pač vse to znanje to je v bistvu odpele na neke čist nove dimenzije in je pač res pač čudovita izkušnja. No? Lahko rečem, da se mi je življenje čisto obrnilo na glavo, odkar sem v Ljubljani, odkar sem pri Legbitri, odkar sem pri transakciji pač. In tudi biti v krogu s temi ljudmi, ki me iz dneva v dan me nekaj mnogo naučijo, me spodbujajo, me rinajo dalje, me pač to je res nekaj, kar mi je zelo polepšalo življenje, no, in mi ga vsak dan po sebi. Je bilo pa tudi veliko izzivov, no, tudi jaz sem bil v Malagi, to je bila ena taka bittersweet izkušnja. In pač ja, mislim tudi glede, pač v bistvu so nas konkretno, nas tri so dali v nebinarno sobo. So imeli v bistvu svoj geto tam, nek način. Pač, res bolje je bilo tako, v sobe so razdelili po spolu, rekli so, da ne bojo kvote uravnotežene po spolu in podobne stvari. In pač je bilo zelo, na nekih momentih nismo bili čist, zaradi tega smo tukaj prestrašeni pršali v bistvu sploh tja, ne, ker res nismo vedeli, ali bo zdaj bomba padla, ali bo na koncu vse ok, ali kaj bo, ne. In to je spet ta situacija, ker smo v bistvu na nek način tukaj udobno v tem našem transmehurčku tle, pač pri transakciji, pri Legbitri, da se nam zdi čist, kaj ne rečem, nemogoče, da ljudje tukaj ne razmišljajo vseh stvarih, ne vem, pa se ne sem za, ne vem, recimo za zajimke, za, ne vem, to, da imajo nekateri ljudje se ne marajo dotikati prvi dan, ko se vidijo v življenju, naprimer, da se pač nočejo objemati prvi dan, ko se vidijo, da pač imamo ljudi različne neke osebne okoliščine, pač ne vem, da so stvari dostopne z vozičkom, pač čisto take stvari in na vse to pač mi mislimo, ne, ker pač to je pač res nekaj, kar bi bilo nujno potrebno projecirati na vsa področja našega življenja, no. In zato se tudi prizadevamo, no. Če zdaj izhajate iz vsega tega, kar ste povedala na začetku, izkušnje s formalnim izobraževanjem, izkušnje z neformalnim izobraževanjem, kaj pogrešate? Kaj bi se lahko izboljšalo? Kaj manjka v formalnem in neformalnem izobraževanju? Da se res nekako prizna vsa ta raznolikost. Kar se tiče spolnih identitet, pa mogoče tudi širše, kot si ti že začel nekaj omenjati, Ani. A bi mogoče Mark ti začel? Ja. Najprej se mora začeti govoriti o tem v šoli, ker pač zdaj se ne govori. In mogoče se že malo govori o spolnih usmerjenostih, ampak spolna identiteta pa še ni prodorila v šolski prostor. In se mi zdi, da pač prvo je, da izpostavimo, da obstaja in potem lahko na podlagi tega gradimo, ker pač tudi jaz sem se soočil s tem, ker mi ni bilo jasno, pač kaj to sploh je, ne. In to se je meni zgodilo po osnovni, po srednji šoli, kljub temu, da sem bil na gimnaziji, sem še na faksu začel štekati, kaj je spolna identiteta, kaj je spolni izraz, ne. Tako da ja, to se mi zdi glede formalnega in tudi, da se izobražuje delavce, ki delajo v formalnem izobraževanju, da se imamo na kogarkoli za zanest, ker pač določenih, sploh v Sloveniji se mi zdi to pogosto, ker pač je v Ljubljani vse, ne? Vse te organizacije so v Ljubljani. In potem, ne vem, če si iz okolice Celja, kot sem jaz, se nimaš kaj dosti niti znotri šole, niti zuni šole v mestu, kam zatečta, ne? In si najdi neko oporo, tako da ja, nekako to. Ani, bi mogoče ti lahko še kaj dodal? Pa što me je dalo zelo misliti, ta centralizacija
Mislim, da je res pač neverjetno, ker šele potem v bistvu ugotoviš, da priješ do grozno ugotovitve, da vse, kar so te učili celo življenje, je v bistvu izmišljeno, da v bistvu v realnosti ne obstaja in moraš ti znova ta možgan, ki ti ga je razneslo, skup sestaviti, pač, da sploh dojameš vse te koncepte in kompleksnost vsega tega in to je res nekaj, česar ni v osnovni, v srednji šoli, tudi nikakršne osebne rasti ni, pač ne vem, tudi socialna služba, pač moje izkušnje in izkušnje, večina ljudi, ki jih poznam, so grozna socialna služba oziroma neko strokovno pomočjo svetovalno službo v osnovnih srednjih šolah, ker mislim, se je tudi Urša pač povedala, da večina ljudi hodi k njej, pač mislim, že to nekaj poveda, pač nekaj ne štima tu, da je treba nekaj spremeniti, da je treba nekaj narediti, poseči v to in pač moramo se ustvariti prostor oziroma neko možnost, preko katero bomo lahko vstopili v vsa ta področja. Ne. Samo pol pa lahko pričakujemo, da se bo zgodilo spet to, da se bojo govorili podobne stvari, ko so pred referendumom, ne, da pač hočemo ne vem, dekonstruirati, ne vem kaj. Pač v bistvu ja, sem pač nič ni narobil s tem. Mislim, to je nekaj čist mislim, ja, pač, ja, treba je dekonstruirati zato, ker to uničuje ljudi, mislim, pač, realno. In tudi to, da je tukaj neformalnih organizacij, tukaj nekih gibanj, tukaj vsega, pa, mislim, se o transspolnosti ne govori, pa še o ogromnih temah se ne govori. Se ne rabiš se ti samo, ne vem, se ne rabi samo transakcija, ki je pač, konkretno se ukvarja s transfeminizmom, da se ukvarja s tem. Sej, ti da sam omeniš oziroma že to, da pač, koliko je Katja omenila, da pač poveš zaimke, da ne rabeš ti tega razlagati, sem da pač, da mogoče kdo dobi klik, aha, sem mogoče pa res ni tako samo umevno, da pač uporabljaš te zaimke, ki so dobili pripisani ob rojstvu oziroma kakorkoli, ne. Pač samo to, da odpiraš nek prostor in da moramo vse bolj začeti to implicirati na vsakdanje življenje, no. Ko smo se mi pogovarjali prejšnji teden o tematiki, o kateri danes govorimo, vsekakor smo omenjali šolske svetovalne službe, ki jih je omenila tudi Urša, sta pa takrat tudi rekla, da v šoli primankuje neke spolne neutralnosti, da je vse zelo binarno in jasno ločeno na fantje, punce, moški, ženske, da recimo učiteljica ali pa učitelj reče, da rabimo tri krepke fante, da premaknejo stole, ali pa pri športni vzgoji smo deljeni po spolu, moški, ženske, punce se gremo gimnastiko, fantje igrajo nogomet, potem smo govorili, da je nekako podobno se vama je dogajalo tudi pri gospodinstvu, potem, da se že potem govori v nekem tem formalnem izobraževanju o transspolnosti, se nekako govori posebej, namesto, da bi se to inkorporiralo v že obstoječ kurikulum, ne, kot transspolnost ni nekaj, pa še to, ampak transspolnost je povsod, to je ta, mislim, da se v tem evropskem okolju to reče horizontalni pristop. Ne, vse o tem govorim, s tem se še vedno strinjata, da to so neke karakteristike, ki opisujejo to formalno in tudi neformalno izobraževanje izven skupnosti, transspolne skupnosti. Ja? Ja, pri meni je bil zelo problem športno vzgojo, ker jaz sem imel neizmerno rad športno vzgojo. In v osnovni šoli je naš učitelj na tak način to reševal, da je pač rekel, da recimo fanti so večinoma igrali nogomet in je mene in še mogoče tri povabil, da gremo s fanti igrati nogomet in je bilo ok. A ne? In potem smo na tak način reševali to v srednji šoli, se je pa začel to, da punce delajo striktno gimnastiko in ples, fantje pa lahko igrajo cele dneve nogometa. Ne? In pri tem sem pa jaz skor znoro, zato ker pač se mi zdi, da prav je, da vsi delamo gimnastiko, ampak ne non-stop, ker pač jaz še vseeno zelo obožujem športe in se mi zdi, da to, da smo samo odbojko recimo igrali, zato da se nihče poškodoval, to se mi zdi nedopustno. Pač zato, ker ni takšnega kontakta. Ne vem, no. Ja, seveda, mi smo krhka bitja. A veš, ne moreš ti kar nogomet igrati, to je grob šport. Halo? Ja, v bistvu, mi nismo več nogometa igrali, zato ker sem jaz eni sošolki, sem jo v bistvu skoraj poškodoval. In zato, ker smo imeli mi športno
Nisem je, ampak skor. Zato, ker smo imeli športno z glasbenim razredom in pač njihove roke so bile precenjene za inštrumente in pač enostavno potem nismo več igrali nogometa in košarke. Ne? Sploh ne vem, kaj ne dodam, zato mislim, da je res tem. Ni treba čutiti pritiska, da moraš karkoli dodati. Ne, pač si, mislim, se popolnoma strinjam z njim in tudi, pač se točno o tem smo se pogovarjali, da pač že to bi bilo, bi bil en korak, da je pač bolj spolno neutralno vse skup, se ne rabimo zdaj, ne vem, kaj revolucija dela to kurikulumu, sam pač, da ne iščemo krepkih fantov, pa punčke bojo brisale tablo, pa ne vem, fantje bojo igrali nogomet, me pa, kot da se imamo pripraven za olimpijske igre, dekatlono, mislim pač vse raznovrstne športe, ne, recimo. In pač ja, mislim, že to bi bila ena malenkost, ne, ker že športna je, že, ker se moraš preoblečiti pred drugimi, meni bi že to problem, pač sem se zmer skrival tam v nekih vecajih, da sem se lahko umero preoblekel, ker je samo umevno, da se vsi radi preoblačimo pred drugimi, že to mi je bilo tak, ne vem, poseg v moj zasebni prostor. Pač veliko stvari bi se dalo narediti in ne rabiš revolucije, da to narediš. Samo malenkosti je treba spremeniti. Pač samo to. In da se tukaj spotikamo vse to sem zaradi nekih, ne vem, glupih stvari, če lahko rečem. Zdaj se obračam spet na svojo levo stran. Glede na vse slišano, kaj bi bile dobre prakse, kaj manjka, kaj pogrešajo transspolne osebe v nekem formalnem in neformalnem izobraževanju, kaj se da od tega udejaniti in kako, prej smo že sicer vse ste vi omenjali te pozicije moči, da so tudi v šolskem sistemu ljudje, ki so na pozicijah, ki imajo več moči za spremembe, osebe, ki manj, vsekakor mogoče vi imate več moči kot neka študentka, nek dijak, dijakinja. Ne? Tako da me zanima, mogoče za začetek vi, Milica, kaj menite v teh predlogih? Kaj bi se dalo udejanjati? Ja, jaz, ko sem zdaj poslušala pripovedi obeh mojih sogovornikov, sem se kar malo zapisovala in mislim, da se da nekaj narediti. Ne? Mislim, da bi bilo treba, zdaj jaz mislim šolstvo, je prav, da ne bom zdaj preširoko šla. Ne? Na področju šolstva, jaz mislim, da je manko vednosti na vseh področjih izobraževanja visoko. Se pravi, manjko je visok. In ta manjko je treba popolniti. Ampak tako, postopno in na različnih nivojih. Skratka, mislim, da je treba zajeti tiste, ki so že v pedagoškem procesu vključeni in ki že izvajajo pedagoške dejavnosti na en način in tiste, ki se šele izobražujejo za izvajanje teh dejavnosti na drug način. Zdaj, tiste, ki so že v pedagoškem procesu, imamo v šolskem sistemu en instrument, ki se mu reče stalno strokovno izpopolnjevanje. To razpisuje vsako leto Zavod za šolstvo in razpisane so različne vsebine, na katere se potem pedagoški delavci delavke prijavljajo. To je proces, to je postopek, to je zelo težko prijeti zraven, ampak je treba vendarle probati. Mi na univerzi smo v nekem smislu malček bolj privilegirani, tako da lahko ene stvari predlagamo. Nismo bili vedno uslišani, ampak vendarle je to neka pot. Tako da, če bi mi recimo skupaj uspeli pripraviti en modul, izobraževalni modul, z naslovom spolne identitete, zdaj se izmišljujem, kaj, kako, in ga izvesti mogoče skupaj, a ne? Torej, recimo, z oddelkom za sociologijo na filozofski fakulteti, se izmišljujem, lahko je tudi na FDV, a ne? Da ne bi zdaj privilegirala svoj oddelek, da naredimo neko interdisciplinarno skupino, to hočem reči, ne? In bi te vsebine prinesli, ampak jaz mislim, da bi bilo treba, da vključimo vse nivoje izobraževanja, ne? Od vrtcev naprej, dokler pač ta sistem to zajema. A ne? To je ena stvar in to mislim, da bi se kazalo delati v dogovoru z Zavodom za šolstvo oziroma z odgovornimi osebami tam, ker potem bi lažje uspeli. To je čisto taktično, treba tako se mi zdi narediti. To je ena stvar. Druga stvar pa je, mislim, da absolutno lahko opozorimo na manko predmetnega področja spola,
in spolnosti na zelo pomembnih teh oddelkih oziroma fakultetah, ki vzgajajo pedagoški kader. Se pravi, ne samo na pedagoških fakultetah, ampak tudi na tistih oddelkih različnih drugih fakultet, ki izobražujejo pedagoške delavce, delavke. A ne? In zahtevamo, da se tam vnesejo vsebine, ki ne, s predmetnega področja spola, spolnosti. Zdaj pa, meni se zdi še nekaj pomembno. To je, kar zadeva pedagoški proces. Ampak druga je pa tudi, so druge discipline, ki pa slišati nočejo na to temo, recimo, ne, pravniki, pravnice. Ne, tam, to se mi zdi zelo pomembno, da bi tudi tam s temi temami prišli skozi, ker vidimo, da dostkrat se ustavijo stvari prav pri njih. Jaz, ker sem spremljala že 20 let, kaj se je dogajalo na področju uvajanja spolnih kvot v politiki, vem, da so nam pravniki 10 let bremzali to zadevo. Ne. Pravna fakulteta, to je eno področje, v katerega je treba vstopiti, ker sicer bomo imeli ves čas težave in se vstopiti s tistimi, ki nas že zdaj podpirajo, a ne? Z njihovo podporo vstopiti noter. Medicina. Posebno področje, ne? Pa še bi se, mislim, da je socialno delo je eno tistih fakultet, ki je najbolj odprta, se mi zdi, ali ne, ali se motim, ne? Mogoče ima moja vednost tukaj malo zataji, ampak se mi zdi, da smo tu nekje FDV, FF, socialno delo, malček bolj ozaveščeni od ostalih, ne? Ampak ta področja, pedagoško, pravno in medicinsko, se mi zdi, da poleg tega, kar sem prej menjala, zelo pomembni področji. Toliko, koliko sem zaenkrat na hitro si skicirala. Kaj pa recimo, kakšne zelo take zelo praktične vsakdanje stvari, ne? Stranišča, ne? Kako to urediti? Ani je omenil, sicer vem, da na fakulteti tega najbrž ni toliko v to uspredju, ampak te preoblačilnice pred telesno vzgojo, športno vzgojo, kakorkoli se to že imenuje, zdaj pri meni se imenovala telovadba. Take zelo, zelo, zelo praktične stvari, koga potrebujemo za to, da pride do teh sprememb, ki so tudi zelo pomembne, ne? Tu lahko jaz nekaj povem. Jaz sem lani na svoji fakulteti, torej filozofski fakulteti, predlagal, da bi imel vsaj eno stranišče, ki nima znakcev in sem ga dobil. Kar pomeni, da na filozofski fakulteti je eno stranišče takšno, sicer jih je ogromno, ki so deljeni, ampak vsaj enega imamo, da ne rabimo cel dan držati vse stvari, a ne? Tle se lahko jaz navežem. V kleti, ja. A v kleti, aha. Naprimer, pri nas je pač banalen primer, ampak mi imamo unisex WC-je v novi stavbi, ampak to je sicer ni zaradi tega, ker bi sprejemali, priznavali vse spole, ampak zato, ker je pač en ogromen in dolg hodnik in na koncu hodnika je en WC. In zdaj, če ti hočeš, če bi ta bil ženski, recimo, in bi ti želel moškega, bi mogoče čez cel ta hodnik stopnic in še ene stopnice in čez cel drug hodnik do tistega WC-ja in pa enostavno niso prilepli moški, ženski WC, so sam prilepli znak šole, eno plesavko so prilepli. In zdaj, na začetku mi je bilo smešno, ker imam spet to srečo, da je moj kabinet zraven WC-ja, brez podpomenov kakršnih koli. In potem sem pač, mene je bilo vedno zanimivo pač po vodo zraven in gledati, kako vstopajo in si se čudijo in kje so zdaj pisoari in kje je zdaj to moško, žensko, kaj je zdaj to. Na začetku so me še spraševali, jaz sem vedno rekla, za vse je to, petka mrčeš. Ne? In zdaj, to je zdaj, smo že, ne vem, 2-3 leta v tej novi stavbi, zdaj pa brez problemov, vsi grejo na WC, noben se s tem ne ukvarja. Pa to je ena taka stvar, ki sploh ne rabiš veliko. Ne? Ampak mene vseeno zanima, pač pri vas je prišlo do tega čist iz nekih praktičnih prostorskih razlogov, ne? Ampak kako bi to se uredilo na sistemski ravni, ne da zdaj mora Mark ali pa kdorkoli drug jeti do neke osebe na faksu in to izrecno zahtevati in potem se te zahteve izrecno ugodi samo za ta primer, ne? Mogoče imate vi, Milica, kakšno informacijo, na koga se lahko obrnemo, kaj lahko storimo za take čist praktične primere? Rabila bi pamet nekoga drugega, ampak ga nimam tle ob sebi.
Ne vem, če je kdo tukaj v tem prostoru. Mislim, da zadeva organizacijo šole in šolskih prostorov. In da tukaj bi se dalo s kakšnim predlogom predskozi, ampak bom doma poprašala, pa se bom pozanimala, pa bom povedala, če dovolite, da ne bi tukaj bila prepametna. Mislim pa, da se seveda, da bo najverjetneje najprej lažje doseči to, kar je dosegel Mark, kot pa te sistemske. Ker boste videli, ko se bo sistemsko to probali urediti, pa ko se bodo javili starši, zaskrbljeni starši in organizacije starih staršev še zraven, takrat bo odpor še toliko večji. Ne? Tako da nektere stvari je boljš potiham speljati, pa speljati, kot pa na veliko glašvati, pa ne speljati. Ne, vsekakor, ja, treba se zavedati nekih družbenih realnosti, kot ste zdaj omenila, in stvari narediti tako, da so izpeljane, ne pa, da ustrajamo pri nekih postopkih. Mogoče kljub vsemu, Katja, še za tebe isto vprašanje. Slišala si, kaj sta povedala Mark in Ani. Imaš ti še kakšno mnenje, kaj od tega bi se dalo uresničiti in kako v neformalnem izobraževanju, če stopiš ven iz obraževanj, ki jih izvajaš v sklopu transakcije in društva Legibitra? Ja, jaz bi najprej se sploh navezala na to, kar sta opisvala prej o mladinski izmenjavi v Malagi. Tam smo bili skupi. Jaz sem bila v malo drugačni vlogi, ker sem bila kao vodja odprave slovenske. Samo kot nek primer, kako tudi, če imamo nevladne organizacije, tudi, če imamo neke neformalne metode, ki nam pustijo tok bolj proste roke, ki tok niso institucionalizirane ali pa imajo možnost, da niso institucionalizirane, jih še zmeri mi ukaluplamo, ki jih izvajamo, oziroma vsaj tam so jih ukaluplale. Ni treba, da je vse tok dokumentirano. Vemo, da se dajo kakšne stvari malo drugače tudi spelati, da se lahko prilagodijo, ampak v Malagi smo še zmeri imeli to izkušnjo, da je bilo vse, za vsako stvar je bil izgovor, ja, ampak to so vaši dokumenti, ampak to piše na vaši osebni izkaznici. Ne vem, en primer, mogli smo izpolnjevati tabelo za povračilo potnih stroškov. In gor je bilo treba napisati imena. Jaz prašam, kjera imena, kakšna imena. Imena, ja, vaša imena. Kakšna imena? A imena, ki so na potnih listih? Ja, ja, nujno. Ta imena? Zakaj jih niste mogli vi natisniti? Zakaj morajo zdaj te ljudje pisati ta imena, ki niso njihova imena? Več, banalna stvar, ampak stvar, ki sem jo jaz, edina stvar, ki sem jo jaz takrat lahko naredila, je bila, da sem jaz napisala ta imena gor. Kar sem potem slišala, da je ful pomagal. Ampak velikrat tudi strani nekih nevladnih organizacijah, v nekih neformalnih krogih, so še zmer te birokratski postopki v njihovih glavah toliko omejeni, da si ne pustijo iti ven in ojoj, kaj, zdaj pa če ne bo po birokraciji, pa ne bo v redu, pa vemo, da so ful bolj odprte roke. Še ena stvar, ni čist v kontekstu tvojega vprašanja, ampak je v kontekstu Malage in moje vloge takrat in tudi mogoče vloge kot neke mladinske delavke. Seveda, ko je naša skupina začela pogovor o zaimkih, ker organizatorke na to niso pomiselne, po krogu zaimkov in po tem, ko smo mi razložili, kaj so zaimki, zakaj je fajn, da jih povemo in tako dalje, na koncu tega se je od 40-ih ene 30 udeležencev dobesedno zgrnilo nad Marka, nad Ani in še nad eno tretjo transpolno osebo. In v tistem momentu, in seveda pač so jih zasule z vprašanji, kaj je to, kako, kaj, zakaj, iz kje, karkoli mi je takrat prišlo na pamet. In jaz vem, da sem bila takrat v taki dilemi, kaj ne jaz zdaj naredim, kaj je zdaj moja vloga kot neke vodje, a sploh imam kakšno vlogo, ker se mi je seveda zdel grozno, da bojo zdaj te ljudje izčrpali vse iz njih in se učili na njih in jih spraševali mogoče neprimerne vprašanja. Po drugi strani so spet to odrasle osebe, ki se znajo postaviti zase, ki znajo povedati, kdaj imajo dost, kdaj nimajo dost. Spet po drugi strani se mi je zdel pomembno, da jim povem,
da jim ni treba odgovarjati, če nočejo, da se lahko obrnejo na celo skupino in tako dalje. In ne vem, samo kot primer, ne pravim, da je to ultimativno super rešitev, ampak samo za premislek, če boste kdaj v taki situaciji. Jaz sem v tisti situaciji, se potiham odplazla zraven in pač eni od naših oseb potiho to povedala in potem je ta oseba ostalima dvema povedala in potem smo vsak večer imeli evalvacije o teh stvarih in tako dalje. Ne rečem, da je to najboljša rešitev. To je bila rešitev, ki sem se jo jaz spomnila. In to so tudi te male, spontane stvari, ki se mi zdi, da jih moraš skozi imeti nekako na lagerju zadi, ki moraš skozi nekako o njih premišljavati. Ne moreš kar reči, sej bo. Ne bo. Bože. Dač, ne bo. Kaj je bilo vprašanje? Sorry. Mislim, da si zelo dobro. Mislim, vprašanje je bilo od tega, kar sta povedala Ani in Mark, kako to speljati v praksi in kaj speljati v praksi. Če imaš še kaj za dodati, glede na to, kar sta že povedali Milica in, Urša, pa si v bistvu začela s temi primeri. Mislim, jaz bi zdaj nemogoče čisto iz vloge mladinske delavke, ampak iz vloge socialne delavke tudi povedala, ja, tako kot sta že sogovornici poudarili, izobraževanje je ključno. Niti za socialne delavke, niti za profesorce, profesore v srednjih šolah ni nekih izobraževanj. Sploh ni na voljo. Če se ti osebno ne zanimaš za teme, za take teme, za teme, ki niso normativne, boš zelo težko na nekem mainstream trgu nekih izobraževanj za poklicno izpopolnjevanje. Strokovno. To. Najdu kakršnakoli izobraževanje na to temo. Karkoli, kar ti bo pomagal v tvojem poklicu. In tudi mislim, da na večini služb tudi ni neke podpore v smislu, da bi veljala neka klima ali v šoli ali mogoče na CSD-jih, da bi veljala klima socialne pravičnosti, da bi veljala klima antidiskriminatornosti, ampak je, tako kot je Urša rekla, res odvisno od vsazga posameznika, ki tam dela in od njegovih njenih osebnih prepričanj, na kar je pa ful rizično pristajati, ker lahko gre v kjerokoli smer. Najlepša hvala vsem. Nismo vsekakor zajele s tem pogovorom vseh tem in tematik. Milica mi je tukaj prišepnila še eno temo, ki se jo nismo dotaknile, in to je jezik. Jaz bi vseeno odprla zdaj v tem trenutku prostor za vprašanja, komentarje, izkušnje tudi iz publike. Sprememo tam lahko dve vprašanji, ker potem nažalost naš čas preganja kot ponavadi, ker ga razumemo linearno. Ja, Mitja. Jaz imam vprašanje, jaz verjamem, da so potrebne neke spremembe, take, ki ne zahtevajo neke pozornosti javnosti, zaradi tega, ker živimo v okolju realnem, takem, kot živimo. Ampak te male spremembe so pol pri vsaki politični spremembi možne tudi v drugo smer in so lih tako lahko potihoma in na hitro narejene. Zdaj, zato jaz mislim, da moramo delati tudi neke sistemske spremembe. Poleg pač tega zakona o pravnem priznanju spola, recimo, se bi rad osredotočil predvsem na šolski prostor. Me zanima, kako začeti nek postopek sprememb učnih načrtov, ki bi vključevale tudi tematiko transspolnosti, istospolne usmerjenosti in tako naprej. In seveda, ki bi uspešno odbile fantazije o teoriji spola. Milce, vam dam najprej besedo, pa potem. Dobar. To je cel proces. Ne? To se treba zavedati. Ne? To so zelo... prvič je treba vedeti, da je šolski sistem ena zelo rigidna, trdna, počasi spreminjajoča se institucija. Po eni strani je to fajn, po drugi strani pa ne. A ne? In zdaj, če hočeš ti neko tako okostenelo institucijo, kot se je celotni šolski sistem spremeniti, moraš imeti
zelo domišljeno strategijo in pa seveda potem tudi taktiko, kako spreminjate. Ne? Se vi ste, mi smo jo spreminjali tam v 90-ih letih, potem je bila neka bela knjiga narejena, ne vem kdaj, 2000 in ne vem koliko, ampak se kaj dosti ni več spremenilo. Dej, jaz, če razmišljam samo o tej tematiki, ne, ki bi jo lahko vključili v sociologijo, v predmet sociologija, v kurikulum, v predmet sociologija. Jaz mislim, da je ta predmet, pri katerim mea culpa, sodelovala sem na mnogih področjih pri maturitetnem katalogu znanj, ocenjevala sem na maturi, v učbenikih, nam sem sodelovala, skratka, predvsej tudi moje krivde, ampak tisto, kar je treba ugotoviti, je, da je to zastarelo. Da je cel učni načrt za sociologijo in srednje šole zastarel, da je učbenik katastrofalno slab in da je treba tukaj takoj začeti postopek spreminjanja. Tanjo Popit zelo pogrešam tukaj iz Zavoda za šolstvo, ki bi lahko direktno slišala tudi od vseh vas drugih, kaj je treba narediti. Ampak lahko se da neka ocena, neko sporočilo, nek predlog, da se začne s temi spremembami znotraj tega predmeta, vsaj za začetek. Ne? Sveda je treba to vključevati tudi druga. Ne? Ampak tukaj lahko mogoče imamo nekaj več manevrskega prostora, da naredimo. Ne? Takrat smo komaj nekatere stvari spravili noter na temo spola, pa mislim, da v nekem potem integralnem učbeniku ta tema celo izpadla na moje veliko žalost, ker so rekli, da jo vključujejo vse druge teme, pa tega kaj dosti nisem videla. Ne? Tako da to je ena pot, ki je mogoče lažja od katerih drugih. Ne? Drugače pa mislim, da bo treba to misliti ob naslednji veliki šolski reformi, ki upam, da bo kmalo prišla, ker je zelo, zelo, zelo zaostajamo. Ne? Mislim, jaz se lahko navežem na Milico pa dam primer dobre prakse. Na zadnjih dveh izobraževanjih, ampak to so izobraževanja Sveta Evrope in ne ta izobraževanja, o katerih je Milica prej govorila po tem KATIS katalogu. Finski pa estonski šolski sistem, mene je zdaj zadnji workshop, delavnica v Estoniji je nadušla, oni uvajajo finski šolski sistem in tukaj jaz mislim, da je veliko prostora za dodatne stvari, ker imajo tako narejeno, da je 50% obveznega, obveznih vsebin, snovi, torej ne vem, pri sociologiji, psihologiji itd. In mi smo bili prav na ministrstvu za šolstvo in ona gospa, ki je to predstavila, je rekla enostavno, kratko in jasno, treba se sprijazniti s tem, da grejo stvari ven. 30% bi bil potem neka, v določeni meri imamo tudi to zdaj že v slovenskih šolah, sem je večinoma zaradi mature, ne zaradi tega, ker bi to bila res izbira. 30% je pol neka izbira šole, ki se ne navezuje na končne neke izpite in tisto, kar se meni zdi najboljše, je 20% je pa inicijativa oziroma predlogi samih dijakin in dijakov. Ne? In tukaj, če bi kaj podobnega mi imeli, oni temu rečejo interesting school, jaz bi se strinjala, zato ko potem imajo, mislim, da 20% je pa res veliko odstotek, da bi lahko sami dijakinje, dijaki predlagali vsebine, ki bi želeli, ne, predelati. Samo bom postila tri pikce, no. Hvala. Še za eno vprašanje imamo čas. Ali komentar? Ja, prosim, Simona. Hvala. Jaz bi mogoče se sam navezala na področje neformalnega izobraževanja, ker smo veliko smo slišali za formalno izobraževanje. Glede na to, da pri neformalnem izobraževanju zadeve dejansko potekajo podobno, ne? Se pravi, imamo nekaj bolj ali pa manj institucionalizirane organizacije, ki izvajajo recimo treninge za trenerje, a ne, ki potem, če se certificiraš skozi njihova usposabljanja, potem dejansko imaš večje šanse, da lahko delaš širše v sektorju. Ne? Se pravi, ko izstopiš iz ene neke svoje lastne organizacije ali pa, ko se želiš s tem dejansko profesionalno ukvarjati in je to tvoj poklic na eni točki. Ne? Tako da jaz mislim, da to je ena priložnost, ki se da posegati. Ne? V Sloveniji imamo nekaj organizacij, ki to sistematično vsako leto počnejo.
čeravno, zdaj bom rekla tako, večina trenerjev in trenerk, ki delamo profesionalno, se izobražujemo v tujini. Se pravi profesionalno v smislu pokrivanja širokega spektra, ne, sektorja. Druga stvar, ki je trenutno, mislim, da še vedno v proceduri, mogoče me lahko kdo tu dopolni, je nacionalna poklicna kvalifikacija za mladinskega delavca, ne? Ker namreč mi imamo v Sloveniji en specifičen problem, ne? In to je to, da je večina mladinskega sektora in večina mladinskih organizacij in načina, kako naš mladinski sektor dela, zelo ne osveščen za širše teme vključenosti marginaliziranih skupin, manjšin in tako dalje. Ne? Tako da mi bi, ko se pogovarjamo o tem, da je, ne, če se navežem na mogoče en tale predlog, ko je bil, ne, tudi v tistih momentih, ko je možno nekaj predlagati z grassroota, ne, se pravi, ko imaš možnost, da ti dijaki predlagajo temu, je vprašanje, ali bodo čisto zares imeli to zavest, da bodo predlagali take teme. Če v njihovi sredini mogoče ni neke osebe, ki specifično živi to izkušnjo. Mi pa si, jaz se mislim, moramo prizadevati za to, da smo vsi in da so vse izpostavljene določenim temam. Ne? Ne na podlagi sam lastne izbira, kaj mene zanima, ampak zato, ker je nekaj tako pomembnega za širši razvoj družbe, da pač ne moramo pristati na nek minimum, ki je manj kot to. Ne? In če delamo na tem, potem bi jaz rekla, da je treba v širše pore družbene prodreti in ne vem, pa če jaz delam malo več kot 10 let v mladinskem sektorju, pa vem, v širšem mladinskem sektorju ne LGBT, ne, in je tle manjko zelo velik. Ne. Se pravi, ta, to, da imaš ti, za plastičen prikaz, ne, to, da imaš ti celo serijo organizacij, ki počrpajo večino sredstev, ki delajo na večino na področju dela z mladimi in tako dalje, po eni strani ali zelo institucionalizirane, ne, kjer so praktično javni uslužbenci v mladinskih centrih, ki ne, imajo nek zelo formalističen pristop lahko do vsega, ali po drugi strani prihajajo iz organizacij, ki so zelo tudi odkrito zelo homofobne, ne? In recimo nastopajo v kampanjah zelo odkrito proti vsemu temu, za kar se jaz mislim, da tle v tej sobi zavzemamo. Ne? In to se potem dogaja, da v bistvu naša civilna družba je sama po sebi tudi ni generator spremembe na tem področju, ampak dejansko veliko krat tista, ki generira no, spratno, obratno. Ne? In da jaz bi rekla, da vsi imamo veliko bolečino za šolskim sistemom, ampak tudi ta priložnost, ki v civilni družbi obstaja, je tudi v bistvu ena velika bolečina na koncu, ne? Kot komentar. Najlepša hvala, Simona. Katja, bi mogoče ti želela komentirati, ker, ker ti si tudi v teh bolj vodah neformalnega izobraževanja? Jaz bi se predvsem navezala na prvi komentar. Če sem prav razumela, mislim, da sem v tem kontekstu razumela. Ko jaz poskušam vstopati kot trenerka v neke srednješolske prostore, v neke nefakultetne, osnovna šola, srednja šola, sem vedno naletela na dilemo, da ko vstopam kot del organizacije, sploh LGBT organizacije, ni šanse, da pridem noter. Če vstopam kot individualna oseba, kot freelance trenerka, še pridem noter. Spet odvisno na kakšen način predstavim in zavijem temo, o kateri bom govorila. Ampak mislim, da s tem vprašanjem sem se ful spopadala, kaj nares na tej točki. Mislim, da je to enaka dilema, kot kar je Mitja prej izpostavil, kaj zdaj, a zdaj probamo prikrito prideti noter in nekaj narediti, zato da se vse nekaj naredi, ali hočemo tudi nek političen statement s tem narediti, a je pomembno, da pridemo noter kot organizacija in da smo javno prepoznani, da smo bili spoščeni in da lahko delamo v javnem izobraževanju in da je to tudi naše mesto, ali je boljš in s tem seveda riskiramo, da ne pridemo noter, ali je pač boljš, da grem kot individualna oseba in lahko mogoče vsaj odpredavam in potem 2 tedna potem držim pesti, da ne dobim grozilnega maila. Je bil to poenta prvega dela? Jaz verjamem, da imamo vsi še zelo, zelo veliko stvari, ki bi jih lahko danes povedali. Tukaj je to zelo široka tema. Kot vidimo, smo šele na začetku pri tem, kako bi stvari nekako upeljali v katerkoli obstoječ sistem, šolski, formalni ali pa neformalni. Vsekakor jaz razumem Simono,
ker imamo tudi mi izkušnje z drugimi mladinskimi delavkami in delavci, ki svoje delo upravljajo zelo, zelo, zelo normativno in s tem tudi zajamejo samo osebe, ki imajo te normativne osebne okoliščine. Ne? Ni, pa to, ni pa to point. Ne? Kot je Katja rekla, je fino, da se tudi osebe, ki imamo normativne osebne okoliščine in smo zaradi tega zelo privilegirane, da poskušamo delati na teh temah ravno zaradi tega, ker imamo te privilegije in lahko vstopamo potem v določena področja lažje kot nekdo, ki ima to osebno okoliščino. Meni pač nihče ne more dosti stvari očitati, kaj jih ponavadi doživljajo osebe, ki so transspolne, lezbike, gej, biseksualne osebe. Ne. To je zelo, se mi zdi, pomembno. Jaz bi si želela še več pogovarjati, zagotovo imajo tudi moje sogovornike in sogovornici, sogovornika še stvari zapovedati, ampak bomo morali zaključiti, tako da se jaz zahvaljujem Anji Klobučarju, Marku Užmahu, doktorici Milici Antič-Gaber, Urši Posavec in pa Kati Sešek. Vsekakor se zahvaljujem tudi vam za pozornost, za komentarje, za vprašanja. Na oder pa vabim še Anjo Koletnik, da zaključi današnje strokovno srečanje in najbrž povabi na naslednje. Ne? Bi želel vsem stopiti? Preberem te zaključke, samo še nekaj, kar se mi zdi zelo pomemben podatek glede na panel, ki je ravno kar bil. Tako kot ste večina dvakrat dobili mail, vabilo na ta dogodek, je tudi vse mladinske organizacije, ki so pod MOL-om navedene kot mladinske organizacije, so isto dobile mail in vabilo. Nihče se niti odzval, nikaj šele prijavo. Pa teh organizacij je, če pač tisti, ki veste, jih je ful, ne? Ne vem. Prek 50 ali nekaj takega. Slišim, no, to, kar prihaja z tega panela, ker je tudi, in to, kar je Simona izpostavila, kje si, ne najdem te. Zelo realno je. Zdaj pa samo še zaključki, par minut. Za vse, ki redno hodite na transmisijo, boste najbrž zaznali, da so zaključki dost podobni. In zdi se mi pomembno izpostaviti to, zaradi tega, ker podobni pa ostajajo, ravno zaradi tega, ker ključna področja ostajajo neurejena. In ker ravno do pred par ur nazaj, pač s pobudo gospoda Hanška še spoh nihče niti ni probal vsaj za pravno področje prevzeti neke odgovornosti in pobude. Ampak mi pa bomo vztrajali pri tem, da se te stvari morajo urediti. V letu 2017 se bo zavod transakcija vsaj minimalno, ampak definitivno še zakaj, zauzemal za ureditev pravnega priznanja spola, ki bo osnovano na samoidentifikaciji in brez pogoja pridobitve medicinske diagnoze in ali diagnoze duševnega zdravja in s tem pač poskušal popolnoma ločevati uradni postopek ureditve pravnega priznanja spola od medicinske obravnave. Pri tem tudi apeliramo na oblikovanje in implementacijo protokola zdravstvenih storitev za transspolne osebe, ki naj bo v skladu s standardi skrbi 7, ki jih je izdala WPATH, Svetovna profesionalna organizacija za zdravje transspolnih oseb. Ta protokol naj bi oblikoval konzili za potrditev spolne identitete, ki deluje v okviru ambulante za spolno zdravje na psihiatrični kliniki v Ljubljani in upošteval potrebe in izkušnje transspolnih oseb. Ta slednji del tega se mi zdi ključen, zaradi tega, ker če oblikuješ nekaj o transspolnih osebah, je potrebno, da so vključene, ker to se v tem odnosu z medicino trenutno še tudi ne dogaja na optimalni ravni, to say the least. Potem depatologizacija transspolnosti, to je že nova omenjal. Pač diagnoza duševne motnje oziroma transseksualizma naj ne bo temelj za dostop do medicinskih storitev, za potrditev spola. Medicina namreč pozna stanja, ki niso patološka, torej ne bolezni, ne motnje, pa kljub temu omogočajo dostop do medicinskih storitev na stroške obveznega in dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja in tako naj bo tudi z transspolnostjo. Ob tem pa želimo seveda še in bomo nadaljevali z kontinuiranim oblikovanjem neizključujočih diskurzov o pluralnosti spolov,
Nadaljevali bomo s projekti in programi, katerih osrednji namen je osveščanje, kar je tudi bilo ena od stvari, ki je bila najbolj podarjenih na tem panelu, da je tega na vseh ravnih, formalnih in neformalnih, odločno premalo. Nadaljevali bomo tudi s spodbujanjem solidarnosti in oblikovanjem zavezništev med transspolnimi osebami in pa z sodelovanjem in nadgradnjo omogočanja podpore in legitimacije transspolnih oseb na individualni in sistemski ravni s programi, projekti in aktivnostmi znotraj LGBT plus skupnosti ter strani nevladnih organizacij, formalnih izobraževalnih institucij in neformalnih iniciativ. Torej pač v bistvu, drugače povedano, z vsemi, s katerimi sodelujemo, želimo dalje še sodelovati in vas definitivno vabimo, da se našim prizadevanjem priključite. Hvala vsem za udeležbo, za doprinos, za humorno, ampak vseeno zelo resno in pomembno srečanje. Pa spremljajte nas dalje, pa pridite še na naše dogodke. Hvala!